Vsem hvala, da ste prišli. Današnji gost je Milček Komelj. Zdaj bom malo prebral nekaj kratkih podatkov, ne, potem bom pa mu zastavil 7 vprašanj, običajnih naših 7 vprašanj in mu potem razložil, kako je pač večer strukturiran. Torej, Milček Bogomil Komelj se je rodil 16. novembra 1948 v Novem mestu, je diplomiran umetnost in zgodovina in profesor slovenščine, doktor umetnost zgodovinskih znanosti, izredni profesor Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani v pokoju. Že od otroštva se je v rodnem Novem mestu spoznal s tamkajšnjimi kulturnimi izročilom, tako imenovanjem Novomeške pomladi in tudi z drugim, ne, in se seznanil z umetniki, posebej z Božidarjem Jakcem. Diplomiral je na temo slikarja Vladimirja Lamuta, magistriral s temo o slovenskem ekspresionizmu ter leto, če vam bomo govorili tudi potem, ne, ter leta 1984 doktoriral s tezo o Vladem Jakcu. Od leta 1986 je bil docent na Filozofski fakulteti v Ljubljani na oddelku za umetnost in zgodovino, kjer je predaval zgodovino slovenske umetnosti in umetnosti drugih jugoslovanskih narodov v novem veku. Leta 2008 je bil izvoljen za rednega člana Evropske akademije znanosti in umetnosti v Salzburgu v razred za umetnost, leta 2011 pa za izrednega člana SAZU, prav tako v razred za umetnost. Prvo jedro njegovega znanstvenega raziskovanja je posvečeno slovenskemu ekspresionizmu, ki sem mu, kot sem prej omenil, tudi danes posvetili izrecno. Drugo pa prikazom slovenskih likovnih ustvarjalcev posebno v 20. stoletju. Sem sodijo France Mihelič, Janez Bernik, Drago Tršar, Andrej Jemec, Jože Tisnikar, potem tudi Pogačnik in tako. Svojo strokovno poznavanje povezuje s čustvenim prijemom, izhajajočim iz oživetja umetnine, s čimer se skuša približati individualnemu jedru umetnikov in ustvarjalcev, s tem pa povezuje umetnost za zgodovinsko vedo in umetnost. Posveča se tudi razbiranju povezav med likovno umetnostno literaturo, povabljanje v številne žirije in mednarodne vse slovenske umetnostne nagrade. Prejel je študentsko Prešernovo nagrado, Prefektovo mesto Ljubljana, Župančevo nagrado, počet ogromno drugih nagrad, ne bomo tukaj našteli, to je bilo predobno. Med njegovimi deli stopil slovensko ekspresionistično slikarstvo, Jože Tisnikar, Ecce Homo, poteze slovensko slikarstvo 20. stoletja, obraz slovensko slikarstvo 19. stoletja, Mladi Jakac izvolil njegove ustvarjalnosti, potem Novomeška knjiga in Življenje z umetnostjo 1-2, ki je zadnja knjiga prišla v vaši 70-letnici. Zdaj, jaz bom zdaj razčlenil tale večer takole. Najprej bom zastavil eno vprašanje o vaši hermeneutiki, o vašem pač načinu razumevanja umetnosti, tudi interpretativnem pristopu, ki ga imate do umetnine. Potem sledila bojo 4 umetnostno-zgodovinska vprašanja in nazadnje 2 vprašanja, ki se nanašajo na temo, ki je vam zelo priljubljena, namreč na Genius Loci. Ne? Imamo oba dva svojega, imate Genius Loci z Novega mesta, jaz pa Tržaškega, ne? Tako da bom malo poskušal postaviti vprašanje vam v Novem mestu in se je potrsel, oziroma vam v mojem trstu. Torej, začnimo najprej s hermeneutiko. Zdaj, nekoč ste imeli en intervju ali članek, mislim, da sem to prebral nekje na spletu, v katerem ste primerjali vaš način interpretacije z Miklavževim načinom interpretacije. Ne? In trdili ste, da sami varirate svoje občutke glede na dano temo, medtem ko on zastavi neko tezo in potem jo popelje do svojih skrajnih posledic. Ne? Pri tem, pričemer se v tem pravzaprav se zastavljajo 2 vprašanja. Eno se nanaša na vaš jaz, prav vprašanje vašega jaza in drugo hermeneutike. V knjigi Življenje z umetnostjo, ki ima uvod, ki ima zelo zgovoren naslov strmenja, se zapisali o tem sledeče. Prvi zavest o svojem jazu se spominjam kot čudenje obrazom in stvarem, se pravi svetu, v katerem je delujoči jaz bolj kot nosilec refleksije in medij, skozi katerega se prikazuje svet. Drugi, enako temeljni način za sporazumevanje zlasti za zajemanje in prestrezanje zginjajočega sveta je bil zame jezik. Se pravi, 2 elementa nastopata, čudenje in logos. Ne? In na to zadnje pravite še tole, v takem načinu dojemanja pa je najboljši razlog, da se mi zdaj stvari, ki me zanimajo pomensko, nekako razvidne, to je zelo pomembno, preden, to je še najbolj pomembno, o njih razmislim in da si za njihovo spoznanje niti ne prizadevan, saj se mi samo prikazuje skozi čutni plast stvari in obrazov, ki prihajajo in izginjajo v neznano. Zdaj, naš kot kdo, ne, se že dolgo ukvarja, oziroma mi sami, prijatelji, se pogovarjamo o tem z Brantom, se nekaj še posebej, ne, o hermeneutičnih vprašanjih in vse to me spominja na njegovo razumevanje čiste lirike, ne, ki temelji ne samo na tem, da je čustvovanje poglavitno pri samem ustvarjanju, pa tudi pri samem recepciji umetniškega dela, spravi pri umetniku oziroma bralcu, ki bere umetnino, se pravi poezijo v tem primeru. Zato bi vam zastavil to vprašanje, kako gledate na to svojo hermeneutiko oziroma kako jo umeščate v našem času v prevladujoče cerebralnosti, še zlasti
v likovni umetnosti bi rekel, da racionalistične interpretacije prevladujejo. S tem se celebralnem nisem nikdar bil, ne? Ne, ne, ni celebralne liste, kako mešate svojo necelebralnost v celebralnost. Zdrojemo, ne, ko ste mnimi vnažati, nisem te razglabil, ampak nekje sem bil vprašan, ne? Ker ima isti na poklic. Ja, zato sem vzpostavil. Sem nekaj ni tisti, ki bi potem starše posnemal, ker ne bi vedel, kaj gre študirati, bi bili potem kopije tako rekoče, ampak da je pesnik tudi, da so čisto drugačna, ne? Če pravim, pesnik je zbolj poetično, pa je, ne? Pišemo en pa tako necerebralno, ampak filozofsko, tisto filozof in to sem omenil to razliko enkrat, ko sva krati nekaj pisali o Vladimirju Makucu, jaz sem, ker sem slik videl, skušal njegovo bistvo dojeti, tako, ne? Nekaj še pa en problem noter videl in rešeril, analiziral, če se znam tako početi, pa ne likovno zgodovinsko, ampak nekako filozofsko ne potem bistvo razbral skozi to, da ima čist drug, bolj razumski ali pa tudi krati intuitiven. To bo on sam bolj vedel pogled, ker mi zelo malo pokaže, ker napiše, da sem spremljam tako, ne, to sem takrat, zato sem tako odgovoril. Samo možem tem te povedal. Tukaj sem citiral, ne, to je pa iz tistega mojega eseja za knjigo Jaz, čas in zgodovina, ki jo, kot veste, Niko Grafen, ali si zamislil taka debela knjiga v ki je šla pri novi reviji, takrat je marsikdo porekal, češ, da je to ne, skoraj da je že spodobno, da da jaz človeški, človek tako skromen, ne, vesoljstvo, jaz, časna zgodovina, da je moram najprej zgodovina, ampak je on izredno ostrajal, da je človek zase vse tako, kot je jaz, da moram prvo mesto in jaz teh stvari, kateri sicer nisem sprašal, sem se potem ne bom, pa sem hipom pač napisal. Zdaj, ko je to ponatisnal v tvoji knjigi, me ran danes govoril Jančar, pa dekleva, ki so prebrali, no, mi to najbolj čipal, da sem rekel, to je vse v tisti knjigi ponatisi, jaz če sem zgodovina knjišče, ni bral, čeprav nismo imeli časa, jaz tudi do drugih nisem, ne, tam je ogromno teh izjav, ne, tam sem napisal, da svet dojemam nekako neposredno, ker pomnim, z očmi in da strmim, ne, zato je strmenje naslov, ko sem pa, pač zaradi službe oziroma fakultet in podobno moral slike razlagati ali pa v kakšnih razstavah, sem pa to, kar dojamem, intuitivno pa vidim z besedo, zato je logos zapisal, ne. Ne, da bi ga posebej razčlenoval. Druga stvar so take umetvinski spisi, koje treba stvari tudi komparirati ali pa kombinirati in podobno, da je pa tako za namisli. Jaz kaj bi z tega razbil, to jaz nisem tega nekoliko sposoben, tudi v šoli vidim, da se vse bolj čutno dojemo intuitivno, ampak za umetva se mi zdi to bistveno, ker imam preizkušnje tudi pri drugih piscih, ne pa tega gre za to umetvino študirati, ker nima odnosa do umetnosti, pa si misli, da se bomo naučili metode, pa ali pa grejo nekje skratka, pa se nekega filozofa, pa, no, metodološko opro, pa na tistem preverja umetnost. In stvar lahko čisto skladu z umetnost. Tako se mi zdi, da je treba intuitivno, oziroma kar se človek dojame, ne, potem seveda skuša pa lahko tudi razložiti nekatere zlikovno analizo, kot je Marjan Tršar in podobno, vedno je pa neko z intuicijo ali pa izhajal z prvega dojemanja. Ne, Tršar, na primer, ki je veliko razglabljal, on je bil tako čuten človek, krati je pa tudi razglabljal nenehno, ker je nikdar nisem, on je vedno ločeval umetnost zgodovine pravzaprav najširše na dvoje skupin, ker je bil velika džirija, pa je videl, da nekateri prostodušno, jih nekaj navduš, takoj povej svoje mnenje, tudi če bi lahko pa kaj korigiral, karkoli, da drugi pa molčijo, tako zelo gledni in se nič nekaj reči, pa prebere, preštudira in se odločijo. Ne? In te človek se odločil, se nisem nikdar, ne? Nisem tukaj, mislim, imam prav, ampak to, kar človek čuti, je autentično, ne, stupno pa autentizira, pa napiše, tako sem jaz dojemal, tako sem potem, ko me pa Niko Grafen potem predvsem angažiral za komentiranje slik pri novi reviji, je pa izredno hotel, da ne, ne bi bilo, ne, mislim, da je bilo šaratansko nestrokovno, ampak nestrokovnjaško ali pobrljivo, čim bolj osebno, jaz sem pa dobil s tem veseljem, potem kot sva sodelovala, ki je bil zadnji vrednik, spod Senegačnik, ne, pa s veseljem je videl, ko je bila revija že postavljena, smo se spomnili slikarja, sem pa to čez noč moral, ne, tako da tudi ne bi imel časa, da bi kaj študiral, sem gledal, ne. Kot je to nekoče specifikum, čeprav ne vem, koliko je to vredno, ampak to sem z veseljem počel večjem, kot pa, ker nisem si nikar bil želel biti znanstvenik, ampak sem med zvino stopil nekoliko, ker sem otrok rad risal, ne, nisem kaj bi, pa sem pa mislil, da bom sploh sem umetnost užival, ne. Potem pa tako prišlo, da sem tudi nek stvarni stvar napisal, užival sem pa šel o tem, ker je čist neposredno, brez ne bom neko možganov, ampak, no, z intuicijo pa zapisano, beseda je pa seveda, ne bom rekel, sem če pisatelj, ampak sem pa tudi imel veselje, ne, s pisanjem, ne. Tako da je to enostavno preprosto rezultat tega, kar še sem bil do otroštva. Tako da že krečeš, ki so v meni šest let na knjigo izdali napisal, da se nisem nič spremenil, ne.
to je za koga lakrično zvenelo, reko si drugi smo se teorij oprijeli, ali pa tudi ko pišejo, imajo pa reference vedno izhajajo z tega onega filozofa, jaz s tem pogledal, res nisem spremenil, kar je lahko dobro, pa sve je tudi slabo, ne, kakor ko gledate, se nisem, no. Če sem pravil, jaz tudi tele zapiske, mislim, ja, no, opričevanje o te piske. Piske pa rači politiki v zadnji knjigi, no, ko ste opiskali Vodnika, pa Inžberja, ko bo nalužen. Ja. Ak sem počutval v umetnike vedno in sem jih risal, ne, so, ker sem preživ otroštvo skoraj v Meški knjici, ker bi moče. Takrat ravnatelj sem videl knjice, so tam so stalno hodili umetniki, v Meški pa do drugi, jaz sem jih oboževal, ki pa sem videl bolj kot žive ljudi, da je mit umetnosti skoraj sem. Sem, ne, tam je pa sveda trdeta jaka. Zelo sem se trdil nekje, da celo naravo, da vam je bila kot otroku nepojmljiva narava, oziroma, da je bila bolj naravna narava na sliki, kot v resnici. Ja, bolj. Ja, ja, ampak tako je bilo, pa sem šel pa navčin celo Ljubljani, sem pa hotel umeti, ker živo videl. In sem to napisal dnevnike, pa moja mama, ki je stara 60 let in tako prej, pa moja šolske zvezke, spravljam z enkovčko in mi dala, ne, in sem jaz to bral in zato sem to v to knjigo pa vključil troške. Spisen, tam so te obiski pri pisatelji. Čist namino napisan in pa to sem takrat napisal. Nenavadno, pri Finžgarju podobno. Tako da sem gledal... Bo naglušen, ne? Tako, se... Kaj bo naglušen? Ja, ja. In mislil, da sem Janez Bogataj. Ja, ja. Da ste prišli smučan, ki smučan Janez, kako da nisem smučan. Ja, je rekel Janez, kako bi ne smučan. In sem pa smal pila, ne. Ne, da je takrat zasulo v hiši, pa ne videl. Potem je rekel, ko se pišem, je rekel, Dolenc, ki mi je rekel, naj napišem, pa ne, in tako naprej skratka. No, to sem napisal in še prekom sem to naglušna, se je tudi imeli slab slišem, ali pa lahko zamišljam, da je tako napisal. In več bral so te knjige, je rekla, kako so to z največjim vsem bral, ker so tudi sami naglušni, da so drugi pa še bolj, ne. To so opazili, ne. Dobro, ja, no. Potem prejdeva na umetnost zgodovino. V knjigi Svetniki pravite, da v bistvu je, in to nisem vaša teorija, veliko pač umetnostne zgodovine, ali ima to teorijo, ne, na, namreč v 18. stoletju je prva svetoča doba slovenskega slikarstva. Ne. Ja, po Gotiki, ne? Kjer, ja, ja. Tam nastopa, ja, ki je bila bolj tako, ja. Ni bila tako izvirna, no, slovenska Gotika. In zdaj izstopa pač slikar Fortunat Bergant. Ne. Zdaj smo prebrali, kaj ste v njem napisali, zaradi tega, ker se pol povezuje z pač mojo teorijo, ko bom pol izrazil oziroma izpostavil o ekspresionizmu, ekspresionistov, ekspresionističnosti slovenske duše. In krati, sam danes Matejo Glina ni, ne, sem hotel Matejo Glina izvati, sem je rekel, da vprašal, pa ga ni, ne, ker on pač trdi podobno, kot vi, da je barok tudi v književnosti pač v nekem pogledu naša klasika. Ne. To sem hotel sprožiti debato, ampak pač bomo debatirali nekaj negani. No, glavno Fortunatu Bergantu pišete, ne, iz Rima se je vrnil v Ljubljano in tako izpričal težko razložljivo izrazito raznolikost. V plemiških portretih klasicistično občuteno umirjenost ter v redkejših podobah plebejcev žanrski naturalizem v crkvenih delih prav mistično, ekstatičen, ekspresivno, krčevit barok. In to pojasnjujete takole, ne. Označeno dvojnost lahko resnici razbiramo tudi kot izraz umetnikovega temeljnega odnosa do imanentne narave motivov, saj se je pri portretih lahko neposredno usmeril v njihovo stvarno individualnost. Medtem ko je religiozna umetnost predpostavljala čustveni zanos in mistično ponotranjenost, to je pomembno, ter ustaljene ikonografske obrazce, ki jih je ponekod dopolnil z navadnimi še iz srednjega veka izhajajočimi ikonografskimi relikti. Na to pa pišete še tole, svetniških obrazov ni idealiziral, ampak jih je približal zabuhli fizionomiji preprostih kmečkih ljudi, skratka nekaj vrste naturalizem. In nazadnje še tole, ne? Prav ta rustikalnost daje slikam prav posebno domačnost, ki slikarja približuje kmečkemu ljudstvu, tudi z osebno obarvano doživljajsko osnovo, v katero je umetnik vnašal izrazito ekspresivnost, ki so posledica zavestne ekspresionistične usmirjenosti. Richard Jakopič je od svojih predhodnikov, kar ni naključen, ne seveda, samo o njem razbiral nekaj, razbral nekaj domačega oziroma slovenskega. France Mihelič ga je imenoval slovenskega Gojo. Nanj so opozarili tudi Stupica, Bernik in drugi. Skratka, če poštevamo še križev pot v stični, mislim, da je zazito ekspresiven, če ne ekspresionistične, imamo vse prvine v bistvu za nekakšno slovensko klasiko. Skratka, razvojenost ne baročnega baroka, se pravi, ne razvojenost v stvaritvi, ampak v duhu. Pač baroka, sakralnost, sintetičnost, upornost tega velikega umetnika in markantna osebnost in tako naprej. Zdaj, vprašanje je, ali imamo Slovenci v baroku, tudi v slikarskem baroku, svojo klasiko in koliko je pač ekspresivnega ali ekspresionističnega v njej. Ja, to gotovo imamo. Zdaj, vprašanje, kaj se predstavlja pod klasika, ne? Zdaj, če bi klasiko
enačil neko z renesanso, lahko rečemo metaforično. Je tudi večkrat napisal, da je naša renesansa barok, v tem smislu, da je v tem času bil prerad umetnosti, ki je temeljil na zavzetosti, operozov pa drugih bogatih v Ljubljani, nadušnih za umetnost, takrat so nastali te cerkve, so le potrebe po slikarjih, prihali so glavni Italijani, ob katerih so se nadušili pa domači umetnik in podobno. To v tem duhu velja seveda za novo prelomno poglavje, ki je naša renesansa, ne? Barok, sicer pa seveda klasična umetnost renesansa, renesansa je pa vedno tak največji problem, pa kompleks smo imeli, ker nimamo renesanse v naši umetnosti, tukaj so pa še zdaj pogledi čisto različni, že. Ko se nekateri pojavi slikarstvo, naprej najbolj izrazite svet Primož na Kamniku, je bila prva polemika ali pa dialog, prijateljski sicer med Franceto Stretom in Izidor Cankarjem. Pa sta mera, ko imam vsak prav, kot je kdo gledal. Cankar je videl, da so tam že figure, prostor je že renesančen, figure so podobne kot renesanse in podobno. In je z likovnega vidika rekel, to je že renesansa. Stele je pa videl, da je to zaključek nekega pač tradicije srednjeveške, ki tukaj izveneva, vanjo se pa infiltrirani v najboljših delih tudi že renesančni elementi. Ne? To je bila gotika in renesansa. Potem profesor Šumi je to hotel svet prelamiti, je sklical simpozij svoj čas, pa on je tezo, da je renesansa ravno tako pomembna pri nas kot gotika in barok. Zakaj? Ker je preko 300 gradov pri nas, ki so prenesančni. Pa treba poštevati, da je bil to čas obnovljen tuške nevarnosti, ko so zgradili celo vrsta gradov, ki so obdelali nove Italijani, pravokotnih, in ki so bile mogočne utrbeti gradovi krati, so bile tudi rezidence, večji prostori, portali in podobno. In to je bilo v duhu renesanse. Krati pa cel sredih, da je nobene renesanse, glede na to, da je to čas turških uporov, ne? Da glavno kiparstvo baladno zveni sami nagrobniki, potem reformacija, ki ni bila zlikovna umetnost, da ste morate za gradove sklicovati. Vsi so lični pogledi, ne? V baroku so pa vsi videli našo renesanso v tem smislu, zato tudi tisto Cankar, ki je bil posod, ki je počel delo, gledal daljnosežno, je delal doktorata iz Giulia Qualia, avtor je poslikava Ljubljanske stolnice, ne? Potem je tudi on svoje čence kot profesor prvi na umet zgodinih smeru v preučevanju baroka, baročnih slikarjev, tako da so to taki temeljni stebri. In tudi barok je prva taka umetnost, kateri so plešnik, pa drugi rekli, tudi če so deli Italijani, je nekaj, kar ne bi bilo tako, kot je, če ne bi stalo pri nas, da ima pečat okolja slovenskega, ne? Če so Italijani bili po rodu. In Jakopič, ki je trdil, da se začne slovenska umetnost, umetnost, ki ne bila sem italijanska pa nemška, ampak po občutenju, da ima nekaj slovenska, da se to začne šele z impresionizmom, ga se tudi upozoril na Berganta, nekaj ste omenil neprej, upozoril, oziroma je potrdil Jakopič, da tukaj pa vidi nekaj domačnega slovenskega. Bergant je pa med temi mojstri najbolj vstopil. Zelo priljubljen je bil Metzinger, za katerega se je skazalo, da je po rodu sploh ni Slovenc, ampak je tukaj se razširil in se prilagodil oziroma so ga sprejeli kot naša, ne? Ljudje Berganti bi pa posebnež samotar in v vseh pogledih edini, v katerem so se spraševali pisci, kakšen bi osebnost. In so zelo različni nam gledali. Oni bi najbolj rafinirani, njegove najboljše slike so najbolj rafinirane, nedvomno, ne? Ene so pa čisto ljudske. In tukaj so potem prvo vprašanje, ali se je prilagodil ljudstvo, ljudstvo, če je delal za Križno goro, pa je naredil, no, stvari čisto ljudno, barvite, tako kot da bi za kakšno romarsko pesem, Lema Naš je celo rekel, da je pogledal naročnika, pa se prilagodil. Tudi vprašanje, ne? Je pa delal hkrati najbolj rafinirane portrete, ki so, ko se med vojno odkrili v Benetkah v antikvarnici, so mislili, da so delali Longija, Aleksandra ali pa Pietra, ne? Skratka, se je medvina pa vedno ponosna, da so s tujcem lahko pomembnim, ne? Delo atribuirali, delo Berganta, pa so tukaj to Bergant, ampak on je takrat bil v Rimu, in je v Rimu že videl pobaročne portrete in tako se prilagodil, da so že bolj klasicistični. Baročni podobe nekatere so pa čisto ekstatične, mistične, tako da ima zdaj največjega mistika v naši umetnosti. Obenem pa Cevčeva rekla, ko je bila razstava njegova po vojni, 51 leta menda, pa takrat cerkvenih umetnikov sve ni bilo mogoče razstavljati, je pa poudarjal, da živi, da je skoraj svetlenc revolucionar, ker je sliko te plemiče tako stvarno in da sedi že tako rekoč na robu ognjenika revolucije. Tako da najrazličnejši pogledi so, da je pa tako slovenski zgledal tudi za to. To je težko razbrati, ne. Ložar Rakol je rekel, no, da piše lepšo slovenščino kot kjerko pisatelj tistega
časa, on pa je res, ko je, tudi ko je kopiral slike, še na mrljo, je obraz naredil kot kmečki ženici prilagodil. In zato vlad slovenska, da naj bi očitno ljudi, tako kot jih je videl, iz narave. In tudi prvi žanr je slikal, ptičar prestare. Čeprav zdaj, to mi je zvej pravi, to ni žanr, ker naj bi šlo za dve sliki iz serije 8 petih čutov, da bi naj bile zgubljene, Miko še je razlagal, da je to na podlagi pač emblematike holandske tistega časa, ampak ne glede na to, kaj zadaj, ne slike, če pogledaj so žanrske, oziroma ga je zanimalo vsakdanje življenje. Tako da je on stranski zelo nenavaden in zato so v njem tako, in ker pa ekspresiven, celo ekspresionističnega, kjer imenujejo Ivan Stoper, pa celo bi prepričan, ker mora pretiraval, pa ne, da je celo zavestno, da bi izrazen, da je zavestno, da ni neznanje, ampak je zavestno oblike prilagajo, tako kot moderni umetniki, zato je tako vznemirljiv za vsem, zato so ga občudovali vsi ti umetniki, ki se ga našteli, Emerik Bernard, da je postal pojem, pred Petkovškom odini, ki ga priznajo, da je res nas, da je res močan, in da je tudi slovenski, čeprav je težko to zdaj analizirati, ima pa, da če pogledamo, da je ekspresija bistvena za nas, je tukaj temelj. Tisto, da še zdaj se ta križ v pod, mi se zdi, tista križ, prica, okrog, pa tako naprej. Ja, pa še to je zanimivo, da je hkrati tako ekspresiven, da ima celo nekaj gotskega v sebi, če gledate, da se srednjeveški, potem pa še ikonografsko zanimivo, ima slikata Marije, eno Marijo, Imakulator, ko je skratka slika, kako Jezuček hmečken, z prtimi rokami, leti ne, ampak ne v trebuh počečajno, češko pač Marija zanosi in zemlja spočne, ko se reče Kristusa, ampak voho, In se me naša, ki je vedno srednjeveško sprašval, ki ga ikonografija moj kolega zanima, je domneval, ki je več takih motivov, da je kakšne podobce videl pri nunah, pa je ta srednjeveški moment uperil. No, ko sem bi pa nekoj rano s sinom, se je premel v Sijeni, pa me je kako bi rekel svehtal, da sem dal denar za antikvarijat in je kupil eno knjižico, Filikaja, kako se piše? Knjižica za Filikaja, pesnika. No, enega pesnika, baročnega, skratka, ki je bil nekoč zelo, pa ki sem ga spoznal, zdaj ne je bil zelo popularen, zdaj čisto pozabljen, je pa bil znan pri nas, ker je moto ene svoje pesmi iz njegovih verzov vključil Stanko Vraz. No in tam piše, kako je Marija spočela skozi uho. To se pravi, da je ta tradicija bila tudi še v baroku, baročni poeziji in zato to tudi pozarjam zgled po drugi strani tako moderno, ker je pa Marko Ivan Rupnik tamo v papeževi kapeli pa tudi nasliko spočetje skozi vhod, tako da vam polno takih skrivnosti se v njem odpira in ga imajo vsi nekako najrajše. Ta je pa priložil, ki pa v zadnji knjigi napisal, da je kako nekako hipoma genijalen, drugač pa malo, In pa še ni večjega kontrasta med njegovo rafinernost. Ja, to. Ne, to je misel Tane Mikuš. Potem, da je on tak realist, da bi šele Jurčič, ob teh figurah skratka. To bi najbolj znamerljiv slikar. Zlasti isto, ker so drugi bi tok manj nekako znamerljivi. Cel čar, ko je videla motiv, isti motiv za mnah. Na Metzinger predstavi pa Berganta pa se je sprašvala, kater je boljši. In je Bergant imel večjo ekspresivno moč, ta je bil glajen in ona, ki je oba zaskovala, reka, da je vendar tle boljši, bolj kultiviran, Metzinger pa dost bolj ekspresiven, krčevit je pa Bergant. Tako ta primerjava je bila vedno, ker sta tako kontrast, pa ker so drugi toliko manj izraziti. Ne, tudi kontrast v tem, da je kontemplativen v prvi strani, po drugi pa tako ekspresiven in ljudski, in vse te elemente nekako. Skrivnost je, pa drugi so bili, so imeli hiše, poročajni podobo, oni bi vedno, kje? Selen sam je bil tako kot na skrivnostna senca in pojavil se je kot komet. Vse delali ga so 60 let, 18 stoletja, pa je zginil, tako. Fortuna od Bergant, ja. Torej, pridimo na impresionizem, na srednjo veko dobo slovenskega slikarstva. V bistvu slovensko moderno slikarstvo se začne z impresionizmom. Jaz imam potis, da je slovenskim, potem bom naredil nekaj vaših, mislim, da je odlomko iz vaše knjige, iz raznih mojim, da je pač naš impresionizem zelo ekspresiven, to je moja teorija zdaj. Vzeli v štiri hipoteze, kadar pišete o Groharju in o Jakopiču, a Jakopiču pišete tole, najprej o obeh, potem o posameznih. Torej, to sta umetnika, ki sta kot prva vnesla v jedro svojega dela tudi eksistencialno razsežnost, kar značilno za ekspresionizem, svojo duhovno naravnanost ta vdihnila celo v izrazito pokrajinske slike. O Jakopiču pišete tole. V prvem desetletju stoletje kot prvi vnesel slovensko slikarsko delo muzikalno
vznesen abstrakte poskuse, vendar je ostal v svoji viri v kozmično moč narave povezan s pokrajino. Na svojih vizionarskih slikah, vizionarskih, jo je ekstatično v pravi baročni dinamiki, spet Bergant, vzviharjal v vrtinci, pri tem je ustvaril prav specifično doživljeno s tradicijo prepojenega slovenskega kulturnega ambienta temeljen tip slike, ki združuje sodobno vizijo muzikalnost čistega slikarstva te dediščino baroka, se pravi spet baroka. O Groharjevi pomladi, kar pač pišete svoje, komentirate, oziroma pišete svoje vtise, sami sliki ste napisali tole. Pomlad Ivana Groharja je podoba upanja, vere v življenje, ki uteleša cvetoča pokrajina, razprostrta prostranost, utripajoča v polni sončni svetlobi. Tako čutena celota usmerja vse prvine slike v podobo pesniškega prerojenja. Njeno veliko poetično so znali že slikarjevi pesniški sodobniki Cankar in Župančič, ki so v njej razbrali otožno, veselo pesem slovenske domovine in enako dojemamo še danes ne z medtem porojeno nostalgijo po neokrnjenem svetu, kakršnega skoraj da ni več, marveč vidimo v njeni prosojni nežnosti, obseg geografske realnosti, malo nekot utopičen privid, ki zveni v naši zavesti že kot domovinski simbol. Skratka, tudi naš impresionizem je ekspresiven in je tako, mislim, podobno tako, kot je bil pač barok pri Bergantova. Se s tem strinjate ali ne? Enako spremni Jakovič, ne, če gledate Jakoviča. Ja. No, France Mihlič ga je vedno značil kot baročnega slikarja. Ga še osebno poznal, je doma imel mašne plače na stolih, slike, baročne podobno. Če pogledate njegovega, njegov avtoportret slepca, vse te geste, vehementne, to so čist iz duha baroka, sve na drug način slikovito, ampak se vidi, da bi temu domače, ne pa tudi zadolžnika ali pa čudbojsa srednjeveška slikarja, ekspresivne, teksopolne, notranje moči, antike ni maro, je pa čudbovali greka, tako kot Jakac pa ekspresionisti. Drugače ekspresionizmo pa tako, da je za impresionizem šlo ločil vedno, ne, tako da je francoski precizem, da prestreza sem to, ker človek vidi z očesom, ne, so da sjajne slike, ne, ter tudi poetične, ne, da med tem, ko naš je pa drugačen, da je bolj liričen, da to kaže, seveda, da je naša narava drugačna, bolj subtilna in lirična, hkrati je pa to, da je naš impresionizem to kasnejši, vse motilo, ki je bilo zapoznelega, ne, in na raznih simpozijih tako naprej so vedno poudarjali, dokler se bo to slikarstvo označevalo za impresionistično, ne bo nikjer sprejeto, ne, in za ostalom podobno, ne, ampak vsi so poudarjali svetu različno, sevce, reko hrpene, ne, lepe vide razlito skozi te podobe, in podobno, to je soglasno z Jakopičem, ne, z Cankarjem, Župančem, podobno. Pa se pa medtem začeli bolj analizirati, so pa to lirično smedvali simbolizem, to je med prvimi Špelca Čopič, brez ga za simbolista označil, to je zdaj v tem smislu problematično, da seveda njegov Macesem pa druge stvari seveda niso samo odsev, ne, skratka, ne lirične, ampak tudi nekaj več pomenijo kot sam motiv, ne, so bolj iskrenostne, pa njegove, ali pa Jakopičev zgodne, te breze, ne, to je vse zelo mistično, to je simbolistično, pa občutijo, ni pa tak simbolizem, kot je francoski, ker so razne fantazmagorije naslikane, previdi, ne, tako da je to impresionizem s simboličnim, to je nebistven, zdaj pojmovanje, pridihom, ne, to je tak, najbolj trezen, pa je jama, ne, najbolj baročen je pa, vsi so pa ponotranjeni, strnen je pa najbolj realističen in ko so se spraševali, kako naj bi naš impresionizem pojmenoval, da ne bi a priori zbuja odpora, ker naj bi zapoznel, ne? No, in na tem je predlagal, da bi moral stati termin slovenski impresionizem, ne? Tako kot je nemški, sam Slovenca nam poznalo, ker če rečem nemški impresionist, je Lieberman pa te slikarje, so čisto drugačni kot francoski, v bistvu so realisti, sunkovito potezo in tako je pri nas strne, tako da so zelo raznolični, gotovo so pa največje, ne? Ja, Pomajsa, Jakopič, Grohar, izrazito poduhovljena umetnika, pesnika, to je taka beseda, ki vse pove, po drugi strani pa namarjo, ker reče, da to samo, kako bi rekel, no, nadomestek, ampak, da nič ne pove, ampak če reče tako, da pesnik, ne, skratka, se predpostavlja, da čustveno doživlja, da spreminja privito vizijo, skratka, ne, pa natralna še predstizem je gotov tak, in zato se nam odkriva našo dušo, Jakopič je pa celo tradil, da so šele impresionisti prvi, kot sem rekel, pred Berganta malo priznal slovenski umetnost, ne še njegova hči je to trdila, sem pa poznal, da prav jezna, ne, če je kdo imenoval slovensko umetnost, ne pa bo starejšo umetnost, ne. Tako da je impresionizem seveda pri nas poseben, ima pa poseben status, ne. Zato, ker je to so pioniri moderne umetnosti v času, ki je bi sploh velik kulturen razcvet, ko imamo moderno literaturi, tudi Izidor Cankar razcvet znanosti, glasba je to tako epohalno obdobje, ima poseben status in zato
je že kar mitičen in to je imelo pozitivne, pa tudi za nekatere negativne posledice na naše slikarstvo, ker so se potem umetniki mislili, da je prava umetnost samo slikovita in malo se odločitev, da to nimamo smisla za konstrukcijo, kakšna na Primorskem, zaradi te tradicije. Ne? Tako da impresionizem je ima posebno mesto, zato tudi ekspresionizma nekako niso marali, oziroma celo vem, ki sem bil urednik zunanje za enciklopedijo Slovenije, in Špelca, če je pač vedno protestirala, če so Pilon ali pa drugi, ne, enako vredno po medijski moči, pa so imeli določeno tisti 20 strani, ti pa dve, na primer, ne. Tako da se ta odnos spreminjal, da seveda je pa nepremakljiv ta temelj impresionizma, da se to pa kasnejši metiki niso nič močnejši lahko, ne. Dobro, potem da je prejiti na ekspresionizem, ki je tako moj, tudi z Miklavom se večkaj pogovarjal, zdaj se dopisuje o tem moj leitmotiv. No? In zdaj tako, vi v svoji monografski knjigi o ekspresionizmu, po mojem se z tega diplomirali, ki boste naredili knjigo, ne, je v bistvu ne doktoriran se iz tega. Sem ekstremljen. V glavnem, zdaj poudarjate za slovenski ekspresionizem, katere so njegove lastnosti, ki ga razlikujejo od nordijskega, se pravi od nemškega, norveškega, avstrijskega, dunajskega in tako naprej. Skratka, da je bolj liričen, bolj gleda na obliko, na figuraliko, manj poudarja barve, ne, ki so zazite recimo pri pač, severnjaškem ekspresionizmu. In potem tudi poudarjate to, kar ste omenili ravno kar zdaj, se pravi regionalne razlike tega Pilona, ki je v bistvu en tak slikar, ki ga imajo Slovenci za ekspresionista, ampak slika motive, ki niso izrazito, mislim, niso tradicionalne ekspresionistične. Ne? Ampak to potem malo kasneje tudi. Zdaj znam, glede tega na svojo drzno tezo, ne? Ki je v bistvu povzetek prejšnjih del, se pravi baroka in impresionizma. Jaz mislim, da ima umetniška percepcija vsakega miljeja neko tako svojevrstnost, neko svojstvo, ki ga lahko izrazimo tudi s sintezami prvin, ne, ki tvorijo umetnostno-zgodovinske smeri. Ne. In jaz zdaj bom to trditev dal, potem bom probal utemeljiti. Ne. Namreč jaz mislim, da je v svojem zaznavanju, razumevanju, bivanja in tudi same sebe slovenska duša po svojem bistvu ekspresionistična. Zdaj, kaj zdaj? Če lahko imamo italijansko za renesančno, v tem smislu renesančno kot osnovna percepcija samo sebe in realnosti. Ne. Imamo recimo slikarje, kot so Giotto, prej smo menili sinjensko šolo, Duccio Senese, ki so predrenesančni slikarje, v bistvu ampak v njih je nekaj renesančnega. De Chirico je moderni slikar, ja. In De Chirico recimo je slikar, ki je zazito moderni slikar, sam je njegove figuralike je nekaj renesančnega. Ne? Mislim, to je zelo percep, seveda. Ne? Potem, francoska je po mojem duša, jo lahko predelimo kot realistično in impresionistično, rusko kot existencialistično, v tem smislu bolj globokem existencializmu Solovjova, Dostojevskega in tako naprej. Angliško dušo lahko imamo za naturalistično, kot skoncev, nemško za romantično, jaz pa se prepričam, da slovenska duša je impresionistična. Zdaj, to se nanaša na temeljno strukturo njenega funkcioniranja in za njeno zunanje in notranjo dinamiko. Zdaj, če vzamemo najbolj učbeniško definicijo, ne? In ekspresionizma je, v glavnem, pretežno se ga zmerno razlikuje od impresionizma in v pač tekstih umetnostne zgodovine se to predeljuje v glavnem takole, da namesto impresionističnega, duhovnega, projiciranega, zunanjega sveta na vznoter, moramo, dodeli ekspresionizem, svoj notranji svet duhovno projicirati na vzven. Pri tem uporabljamo svetlobo, barvo in tako naprej. Zdaj, v bistvu, ekspresionizem hoče narediti vidno, kar je nevidno, in temeljna lastnost slovenske duše je ravno tale po moje. In to se pojavlja v vseh umetnostih žanrih še zdaj. Obstaja v slovenski literaturi, v slovenskem slikarstvu in tako naprej, razen nekaterih primerov. Ne. Seveda, da ne ponotranja zunanjosti, ampak povnanja notranjost. Ne. Zdaj razumima, ali se vi strinjate s tem ali ne, in mogoče tudi potem bi rad izval malo tudi razpravo na to temo. No. To je težko odgovoril, zdaj tako povnanja notranjost, gotov ekspresionisti izraža svojo notranjost, zdaj če bi samo absolutno, zrazili bi to neko abstraktno umetnost, ne? So jo pa tako izražali glavno, da so neke realne, konkretne motive tako prilagodili subjektivno, da izražajo njihov duhovni pogled na svet ali pa bistveno krčevitost upodobljenca, če je šlo za portreta, da se to prežema, ne? Skratka. Gotovo je pa bistvena duhovnost, ne? In to je bila tista novost, ne? V ekspresionizmu pri nas po prvi svetovni vojni, da so vsi klicali po duhu, ne, pesnik, pisatelj in podobno, in so na različne načine poduhovljali se, kar so slikali. Nekateri so v strahni obliki, ne, tudi
začetka Franca Kralj, tudi Jakopič. Ne? Sem Jakopič, ki je tako povezan z naravo, ne? Da zgleda slika abstraktna, pa prezberite, da je to, da je to del narave ali pa kakšno obraz razberete. Pa še tle je problem, ker to so bile skice in je bila potem velika dilema, ko je na retrospektivi bilo, ko sem še študent, to prvič predstavljeno, so nekateri rekli, da tega ne bi smeli staviti, ker on tega ne bi razstavljati. Ampak to ni bistveno. Čarobno podobno delo čisto abstraktne, s predstavnične podobe. Jakac je tudi imel nekaj abstraktnih podob, ampak je izrecno ločil samo za, za opremo ambientov in katalogov in še tam je bilo vse simbolično. Trije trikotniki pa so imeli troje umetnosti, ki se zlivajo v centralno umetnost, ker so ekspresionisti skušali združiti vse umetnosti v astralno gledališče narediti in vse podobno, zlasti miran jaz, kot ja, sam še razlagal, ko sam vedno začute, pa ne morate tega razbrati. Sem išel pa z duhovnost in zato to bi tak prelom s prejšnjo umetnostjo. Videli so seveda predhodnika pa učaka v Jakopiču, ne, ker je tudi bil v bistvu ekspresionist, Izdor Cankar ga celo imenuje barvnega ekspresionista, ko je vse sistematično predelo, ki je vizija pokrajne sliko, tak baročen način, pa pol abstrakten, ne. Drugače pa, potem, ko so začeli pa iz zgodovinske distance gledati ekspresionizem, je pa pri umetnosti zgodovinar literarnih se postavilo vprašanje, kaj je ekspresionizem, kaj ne. Meni to ni, da posebej vznamerim to predalčko, ne, ampak res problem, kajti včasih so imenovali vse ekspresionizem, vse, ne glede na stil, ne, ali bilo malo glato, ali bolj abstraktno, vse, kar je ali pa deformirano, primitivistično, vse, kar je prilagajalo forme realne temu, da bi dušo izražal duha. Ne? Kasneje so pa ugotavljali seveda, da so te slike drugačne kot nemške, ne? Kdor ima merilo, zamerilo sem nemški ekspresionizem, ne rekel to sportni ekspresionizem, je simbolizem, so potem bi bili ekspresionisti tisti, ki smo najmanjša cena dejali. Ne? To sta bila brata Vidmara, kak sta najbolj podobna kokoški Nemcem. To zdaj bilo predstava Kostanec in Nemcih sta naka, ne, na naka. Sta to ponotranjila, nista bila epigona. Za najbolj zvernega bilo pa Stone Kralj, Franca Kralj, ker je združoval to primarnost iz ljudske umetnosti, ki je nemoče podoben, ne, pa poznal tudi evropsko sintezo tega naredil. Ne. Skratka, vsi so bili zelo različni. Pilon je bil najmočnejši ekspresionist, če gledate, kako je slikal Kogoja statičnega, v enem sliki, če pa slikal steklenice, pa to je to pa nova stvarnost, ker je stalno in je seveda če bi gledali izhodišča, pobude je pa bliže Karlo Karajo, Italijano, kot seveda Severnjakom. Jakac je pa izhajal iz Munha, ne, ga je obuževal, ne, ker se, Severnjak je ti nomeški, naprimer, ekspresionisti, tako roki najbolj občutvoval tudi grum Skandinavce, ker so tako ponotranjeni, ne. Skratka, Pilon pa drugi so pa itak bili nekako razpeti, razboleni, ne, in že gradni, ker je se dve duši v njem borita furlanska na telekastu. Ja, tako da je to zdaj težko reči. Gotovo pa je ta ekspresionizem Slovencem blizu, ne, ampak ga niso sprejeli dolgo, ampak to pa zaradi tega... Sam se, v svojih knjigah menite, da so pa onega iz Prage sprejeli, ne, da je bil tistega iz Prage, da so sprejeli, da Praga je bila, mislim, sikar iz Prage so bili bližni. V Pragi so študirali, ampak iz slovanofilstva, Jakac je prosil za Paris, naprimer, ne, to ni če dotkov, to presionistvo, ampak ni dobil. To nekaj mi je še meni rekel osebno, da je zredzitstvo hotel kot slovanofil v Prago. Praga je bila takrat učil, ki je tam pa Nemec, ne, Brevze, ne. No, Praga je bila tako odprto mesto. In ko je šele šel Maleš pa Kregar, sta tam spoznala oziroma se uprla, če tako rečem, na francosko umetnost, na realiste, ti so bolj nemško orientirali. Pilon pa piše autobiografije, da bi tudi v Prago, pa nekaj temu vse dosti ne zbežal v Firenze. Mu je bilo blizu kot mediterancov, so v Firenze. Ne? Tako da je ta umetnost zelo raznolika, združuje pa ta ekstatičnost pri nekaterih, pri Francetu Kralju, v določen dobi, ki je bil religiozen, je nekako skušal se v transcendenco zazred, zato so tiste podobe tako statične, monokromne in podobno znamenje, naprimer. Ne? Ja. Tako da je Ložar takrat rekel, da je prava, ne, umetnost ekspresionistična je lahko samo ekspresionistična, prava religiozna umetnost, največji primer je France Kralj in da tam ne izraža sebe, svoje duše, ampak na nekaj nadosebnega, nadčloveškega in da je treba to z neko, kazem, tako kot religijo pravzaprav prodeliti s tako dojemljivostjo. Drugi so bolj človeško krčeviti. Belon je bilo in se značilo za materialista. Ne? Figure so pa razbljene, krčevite. Zelo različni so umetniki. In sprejeli pa zato dolg niso, ker so bili, ker so ljudje navajeni bolj na realizem. Ne? To so spačene oblike, pa se jim zdelo grdo. Ne zato, ker je bilo to holost tujan. Medtem kompresioniste so pa bolj, ne? Ker so bolj realno
prepričljivi, so pa poetični. Pa slovensko zemljo so slikali, ne? To je tudi bistveno. Je tudi impresionista naprej vela, da ima posebno tradicijo krajinarstva pri nas, ne? Pa stanovalcev polno in tako naprej, ne? Če bo ti začeli po glavi, ne? Ja, ja, to je to, da te slike, ki so temeljne, da imajo na svoj lirično osebino, ne bo grohar pomlad, simbolistično, kako neko hrepenenje, tako kot Sankar. So raj, ki so prekazujo, nekako ste raj na zemlji, ne? Ja, ja, dobro se so, ja. Je tako, ne? To je Ivan Prijatelj se jajno opisal in podobno. Ekspresionisti so pa tudi začetkoma lepši polgo spačeni, so pa globina začutili, tudi človeško dušo, ki je sklana. Drugače pa kašna slovenska duša, to je pa problem. Če bi to na umetnost zgodili, so še rekli, da ne da duše ni, ampak da je to nekaj, to čiste to. To se imamo še tudi se dobro umetnost. Da znanost tega ne more. Skratka, sploh ne smije to reči, jaz to prostodušno seveda uporabljam. Ko so začeli poznanstvo gledati na literaturo, ki je šla sta knjiga lirika, epika, dramatika, se spominjam, sem bil študent, da je pišel vodo, ne, to je res znanstveno, da se to ne bo prenašeno od omega beseda duša. Naprimer, da pa kakšna slovenska specifičnost, duh to, to so pa psihologi razlagali, kot veste, zlasti Anton Trstenjak, ki je pa značilno tudi to po področji, po pokrajinah, prek Murska, Dolenska, ne, ko so pa umetnost zgodovine iskali, kaj je bistvo slovenske umetnosti te duše, ne, je pa nekaj dvojnost. To so včasih zelo iskali, da bi videli, da imamo tudi svojo slovensko umetnost, ne samo nemško, italijansko, kot je jako pač mislil. Ne. In naprimer Cevc je to celo življenje raziskoval. Ne. In potem, ki ima 80 let, je pa slavnost prirejena na akademiji in je rekel, slovenske umetnosti ni, jaz sem imel, ampak je rekel, ni tudi nemška, ni tudi francoska, pa se pomeril, ni tudi tako, ampak s tem je hotel reči, da se ne da iz umetnosti razbrati tako, ali slovenska, ali taka. Zdaj, če gledate, ne, umetnosti so ponovati v galerijah po šolah, se pravi po narodih, prikazne, flamska, ta, ne, posebnosti so, Slovenci pa mehni, pa na tem stičišču prehodnem, ne, je pa ta umetnost zelo, zelo raznolika in zato so celo, no, so potem ti, ko skušajo to riskati, ugotovili to, kar Cankar napisal seveda, da je bliži kulturno liko, nekako zgodovinsko musosu, tu je da ljudi bliži, naprimer Srb, čeprav je Slovan, ne, tako da so zdaj veljalo, da se da samo regionalne, se pravi pokrajinske značilnosti ugotavljati, specifičnosti, to da je pa neulovljivo, to je tudi ta generacija iskala staletov ključancev, zdaj kaj slovensko, in naprimer Srb Šumi, Čučini mogo dokazati, trdil je napisal, nihče ne bo prepričal, da nacionalnost ni važna za umetnost, ne. Cevc je rekel, da se tega, če kar ne bo genius populi ne da, ugotovi, da se pa genius loci, ne, so pa o tem zelo razmišljali slikari. Meni je večkrat govoril o tem Jože Cilha, da je videl, da sem že pozabil, ampak imam napisano kompozicija, da imamo sem središčno, in pa Marjan Tršar je zelo razglabljal, ni tem pisal, ampak je zelo razglabljal in rekel, da smo Slovenci duhoven narod, sprav ekspresionističen, kot vi pravite, in da se to vidi iz proporcev, naprimer, da vse proporce podaljšamo, naredimo, potem pa iz barvne lestvice, ne. Iskali so tudi slovenstvo v barvah, ne. Kot da Jakobče razstavljajo, pa so Šumi rekel, da je slovenska barvna, je to napisal, ne, lestvica modro, belo, rdeče, seveda, v harmonijah, ne, to ni zvezi zastava, seveda, ne. Pa si norca delali, da se tega ne da razbrati, on je rekel, da imamo teh metod, ampak se bo izkazalo, ne, ker je želago ultar pri nas v teh barvah, ne. Potem so pa ugotavljanje, rekel tale, Marjan Tršar je to prepričanje, rekel, da imamo modro, rdeče, da je to neko naša harmonija, ne pa modro zelene kot pa Francozi, in da modra, on je se vedno skliceval na Kandinskega, ki je tudi simboliko barv, pa doživljanje, ne, pojasnoval, da se z tega tudi zbarv vidi, da smo Slovenci poduhovljen narod, ne, iz proporca, tako da tle imate prav, ne boš, ne, če to drži, skratka, iskali so zlasti slikari, da bi, in so nekateri pa tudi skušali slovensko umetnost, zavestno stvar. To se je pa zdaj skazalo, da zavestno se ne da, ne, to je pa tudi prva dilema, tam je polemika prijatelja glede Žmitkovega Poca, ne, ali pa pri Gasparju, ne, ki je se slovenski, ampak se je skazalo, da še bolj slovenski je grohar, da občutimo, čeprav nima nož pa tega, ne, da je to v bistvu izraz duše. Če Slovenc dela pa čuti dojame autentično, ne, pristen kakorkoli, da je potem podoba slovenska. To so pa impresionisti spoznali šele, ne. Drugod pa išče. Danes pa tega več ne iščejo, ne, generacije. In pa druge stvari zanimajo, ja, ja. Bolj, ne, bolj konkretne stvari precizirajo, pa skeptični so znanstveniki do test, ne, to je bolj zanimivo za brat, dokazati ne morete, da pa iščejo grafične predloge, ker čisto dragoceno, koristno, ali pa kdo je nekaj vplivom, podobno, čiste stvari
avtorstva, kako bi rekel, to je predvsej, ker gre bolj v tehnicistično smer, zdaj je razmišljeno. In zato malo zasmahujo starejše, ki so pa to autentično iskali, ne pa to zanimivo spodbudno, da to bolj. No, vse, zdaj bomo pošli pač na zadnje vprašanje umetnosti zgodovine, se pravi na sodobno likovno umetnost. Ne? Zdaj, da meni zanimajo bolj splošni trendi, ne posamezni sikari, zaradi tega, ker pač to, ne mogoče to spremljati. Ne? Zdaj, jaz mislim, da obstajajo tukaj ene splošne smernice, ki določajo osnovo, obliko, tehniko, tudi materijale, ki se uporabljajo in tako naprej. Ne? Zdaj, gre po mojem za eno posebno, čas tudi z Bojanom sem zadnjič o tem razpravljala, za eno posebno časovno razsežnost oziroma razumevanje časa, ki po mojem obvladuje predvsem sodobno umetnost, sploh ne samo slovensko. Jaz sem recimo v stiku ne, prek Facebooka, kaj s tem, za celo vrsto pač slikarjev iz Italije, iz Avstrije, Hrvaške, tudi z Argentine in tako naprej, vidim, da se pojavljajo isti pojavi. Zdaj, zelo podobni pojavi. No. Zdaj, ta pojav je sledeč. Ne. Gre za eno posebno, ko sem prej rekel, razumevanje časa. Skratka, čas je razumljen. Predvsem dan danes je razumljen linearno, sosledično, razvojno in predpostavlja tudi to razumevanje časa, po mojem, eno tudi estetsko dialektiko, ne, pri kateri nove umetniške stvaritve ne samo da presežejo, ampak celo demonično, bi rekel, ne, povsem izbrišejo obstoj prejšnjih. Zato se to podpoguje sve koncepte, izbiro, materijalov, način dela, tudi slikanja, zanj sem se z Bojanom pogovarjal, da danes se pomenilo, da se nekaj naslika čim prej, da je slika en ciklu čim prej najen, da je čim prej predstavljen, da potem se takoj zamenja z enim drugim in tako dalje. Ne. Skratka, po mojem, likovna umetnost se v bistvu podreja ne taki usiljeni tranzitoričnosti lastnih stvaritev in se poskuša vedno doseči učenje, ki mora biti eklatanten zaradi svoje enkratnosti, ker je takoj za tem zatonil pozabo. Ne? In to je po mojem posledica tega, da smo civilizacija brez spomina in ne toliko merkantilizacija družbe, ampak prav eni taki dezontologizirajoči uboju, eni dezontologizirajočemu uboju spomina. No? In verjetno je to povezano z odsotnosti oziroma za tonom identičnosti, pozaprav našem načinu razmišljanja, zdaj me zanima, kako vi gledate na to. Zdaj, sem zdaj, recimo, stik z enim tržaškim slikarjem, ki me poslal ne predloge, ne, potem sem gledal cikluse slik, ki on dela, ne, ki pač ima to na svoji spletni strani, in vse se mi zdi, razen prvih slik, ki je začel, takrat je bil najbolj pristan in autentičen, ne, temelijo vedno na tem, da poskuša ustvariti eno zgodbo, ki bi nadomestila prejšnjo. Vsako leto mora imeti eno novo zgodbo, ustvariti nov prostor, nove materiale uporablja, od kartonov, ne vem česa, ne samo zaradi tega, da bi nekako ustvaril eno zgodbo, ki bi tudi prinašal eno novo izkustvo. No. To me zanima. Tudi vi se soglašate s tem, da je to povezano s tem posebnim razumevanjem časa. No. Ja, kot to umetnost vedno čas zareva, niso si iz 18. časa, jaz sem bolj z 19. še. Ampak jaz sem čutil tako prelom moderne umetnosti v 80-ih letih. Ne, ja, začel prezbo pisati kakšne kritike. Zakaj? Najprej so je bil neko zapovedan modernizem in so se vsi slikali tega držali. Če je kdo drugač sliko, to vem izkušnje, so prepotvali. Se niso upali slike, če ne bila ploskovita, če slika ni več pogled ne, ne, skozi okno in podobno. Ne. V postmodernizmu, kot so to vanosti, so se razsa, pa vsi sprostili. In takrat so rekli, so, no, je bilo težko dati skupen izraz, pa so rekli, da so to osebne poetike. In takrat je cela vrsta slikarjev, ki so svoje bistvo izražali različno, tudi genius Loci, Huzija se pojavil, Metka Krašovci in tako naprej. Ne. Meni to blizu. Ne. In takrat so bile seveda dileme, je to okej okay, ne, in podobno, ne. No, zdaj se je pa to nekako umirilo, oni so, nekateri so oboje spadali, je to povezali, ne. No, v današnjem času, koliko spremlja sveda, so pa prevladuje nad slikarstvom inštalacije, vse mogoče te novi mediji, ne, pa računalništvo, ne, čemu se nekateri zelo porekali, češ, da slikar ne more izraziti svojega bistva, če se z roko ne dotakne, ne more s tehniko, tako ker to so različni pogledi. In je se pa pojavila vrsta slikarjev, ki sem opazil, ki so dali razstavam naslov, še bo slikan podobno, skratka, ker so trdili, slike več ne bo. Ne? In to vsekakor tudi ta skupina, ki razstavlja, vključuje umetnikov, profesor z akademije, šte
umetke, da je pokazalo to slikarstvo, seveda vse stara, še vedno stara, je to pa ekspresivno in podobno, ne? Novejša umetnost, ali pa to za umetnost, ne? To zato rečem, ker danes je tudi pogled in umetnost različni, pravda človek, seveda več kritik in podobno, če sam razglasi za umetnika, da je vse umetnost, vsaka gesta, ne? In potem pa vsak objekt, ne? In zato drago tražarja, naprimer, noče, da se mu reče umetnik, ker se vsak po to reče, to mi grede, ker večkrat reče umenim, ne? Ampak zdaj me nas je, da je umetnost samo, kako bi rekel, politična izjava, ne? Sve je politično korektna, da je treba nič globljega, metafizičnega, čustvenega in podobno, take stvari. Veljajo, sem bi prvič presenečen, ko se bi moderni enkrat gledali, so bi umetnili in je bil dokumentarni film, potem, ko je stala nova govorica, dobiva maček, drugi so govorili pač svoje spomine na to, če sem bil dokumentarni film, ampak sem bi to za umetnino, ker sem videl samo, no, da ni drugega, da umetnost, to je bilo že zapisano, ki ni direktno angažirana politično, da nima danes več smisla. Seveda svet je tak, ne, da so občutljivi ljudje prizadeti ali kakorkoli se zame, to sve ni še ni umetnost, no meni itak ni bila nikdar blizu angažirana, ampak če je goj, ampak še mojster, ne, seveda se čutim človečnost pa tako, ne. In zdaj je ono tako nenavadno stanje, je pa zdaj moderni galeriji, sam tukaj slika, razstava slikarjev, ne, ki so zelo zanimivi, ne, pravite računalnike in podobno, ampak nadaljujo slike, vidi se pa tudi na tak način angažira, ne da bi šlo sem za neko deklarirano idejo, ampak je naslikan svet, cela vizija sveta, naprimer, kako je idila nekdanja soočena z celmin, podobno, skratka, no, ko se narava uničuje ali pa so na zemljevidu sveta ljudje, kot piše brez smisla, gomazijo in podobno, tako da očitno imajo tudi to noto, pri osebne prizadetosti, ne politične, že sem umetniki, sve to je razumljivo, to je vedno malo naslov te razstave, kako že, da ni mogoče, ja, čas brez nedolžnosti. Ja, brez nedolžnosti, nek slike pa nedolžni bilo, ena čudovita pokrajina svetem in podobno, ne, tako da so to izpovedi ljudi, čustveni pa taki, tako da je to samo upanje, da se umetnost prenavlja, seveda je pa polno špekulant ali pa, no, pa da po novi modi hoče ali kakorkoli, to ni dobro reč, ker je po novi modi označil Vsebin Markregarja, pa se je skazal, da je odličen notrne homogen slikar kljub zunanje raznolikosti, so pa tudi različni pogledi, ki se govorili, kako so naglo spreminja, ne, vsi se spreminja tudi, da bi šokirali, ker mislim, da je šok v bistvu umetnosti, dostkrat se morajo tudi zato tako hitro delati, ker morajo nabirati točke in podobno, skratko včasih tega ni bilo. Jaka zve, da gremo tam 80 razstav do starost, ali pa kdo, nas imajo pa 100 razstav že pri 30 leti, ker morajo potrebovati, da imajo te statuse, skratka, da je to zelo vse skupaj nenavadno. In čudno so pa različni pogledi na to. Nekateri umetniki, kot veste, najdejo svoj izraz in potem to nadaljuje. Nam dostkrat pa to stane seveda bolj, kako bi rekel, izprazneni, ne? Mara Dešan rekel, deštanca, druge se pa naglo spreminjajo. In pobud tele, no, ki so bili nadušeni, novejši slikarstvo, tršarstvo, trdili, da je to najbolj znamene, če se spreminjaš. Drugi se je delo pa seveda to znak, da niso osebnosti, tako ni krega, ampak se je skazali v potinu razstavi, kako je notranje enovit, pa so se mu vizije prelivale in če gledate strukturo njegovih del, se je vse kot je nekaj oblačkih, isti princip je posod, tako da umetnost ne mora biti uniformirana, autentična mora biti, pa imam še izpoved avtorja, njegovega pogleda, doživljanja sveta, to mora biti autentično znati, mora tudi risati, en prav zdaj, da ni več treba, ker so računalniki, delajo rad vas na vseh, govorim Marko Mušič, kako so včasih plečnik slikali, vas ne znajo več risati, se reče, ni potrebno, potem mi je nekateri profesori likovne akademije so rekli, da ni treba več znati risati, ker se dela sem z aparatom in podobno, Jakac je besnel na tem, potem zdaj mlajši tudi, ne, skratka, da gre vse v tako smer, da naj bi vse tehnologija prevzela, ne, ki dominira. To nekateri ključuje, tudi tako, da je antiskopi, pa jaz in drugo, potem motivika je taka, ne, kako ta tehnologija svet uničuje, pa človeka, ne, skratka, eno zmešnava je pa to slikarstvo gotovo podoba časa, to vsekakor, ne, pa te naglosti, ki se skozi spremljajo. Vsak bom pa rekel, bolj pametno pa manj, da čas pokaže, kaj bo, kaj je vredno. Res je pa, da se v času tudi ljudje spreminjalo, pa nekaj, kar se ne zdi zdaj klasično, pa lahko mlajše, druge generacije so bolj barbarske, če tako rečem, niso med zato dojemljive, pa imajo pa lahko grafit
za najvišjo obliko umetnosti, pa da v galerijo, kakor tako to gleda. To se te spremilja, se pa vedno na novo stare stvari odkrivajo tudi, ne? Ne, ne. Tako da to je tako dinamično življenje, dobro, da stvari se dogajajo, ne? Da imajo možnost za ustvarjanje tako, humor. No, s tem nisem nič govoril na to, ampak da se vprašam. Ja, verjetno sem dal govor, ne, verjetno ni mogoče govor, ne, se jaz tudi znam. Zdaj, to je zadnji, pridemo na zadnji del vprašanja, ki se nanašata na ta pojem genius loci, oziroma prav se je zelo prisoten vašim, ne nekno podarjate od otroštva naprej, vseh svojih spisih, ne, novo mesto in tako dalje, ne. Ampak začel bom pa svojim, zato, ker jaz sem tudi Tržačan, imamo mi zelo močan genius loci, ne, ki je pa radikalno različen od dolenjskega, ne, po svoji strukturi. Zdaj, in se tudi odraža v slikarstvu. Zdaj, v Trstu je kar neki velikih slikarjev z 20. stoletja, se pravi, da se te zapisal Černikova, Spacala, Mirko Bambič, pa tudi Bogdan Grok je meni najljubši, ne, zaradi tega, iz mojega kraja, ne, ker sem jaz doma. Ne. Pri Trstu, ne, kot to? Ja, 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 jaz sem iz Barkov, ker sem pod kulturiral, ne. In on je tudi te motive slikal, ne, Barkov, ne, tako dalje, ne, tako, mislim, on je tudi tako impresionistično fazo malo imel, ker je to slikal, ne. Zdaj, imamo ti, za ti tržaški umetniki niso bili nikoli čisto sprejeti v slovenski umetniški kanon, ne, vedno se jih je obravnavalo tako, ne. Zdaj, razloge, ki jih navajajo umetnostni zgodovinarji, zato sta v glavnem dva razloga, ne. Prvič, da so se v glavnem navdihovali prvirih, no, to omenjate tudi vi sami, ki niso bili kanonični za slovensko ali klasično, za slovensko umetnost, kaj odkratka, ne v Dunaju, v Nemčiji, v Pragi, v Evropskem severu in tudi na Balkanu, ne, ampak v glavnem v Italiji in Franciji. To velja predvsem za Pilona, ne, ki ste ga tudi omenili, ne, ga obranava velik, ne. On je imel ta problem, ne, da se je bil ekspresionističen, ravno uporabljal to, da primitivizem obliki in tako dalje in tako dalje, pa tisti motivi niso značilno ekspresionistični, kako slika, ne. In drug razlog, ki je naveden v glavnem, da je bila njihova senzibiliteta neosrednje slovenska, ne, se pravi, kar v Ljubljani pomeni to, da so malo prelahkotni, prepovršni in tako dalje, ne. Zdaj, slikoviti niso. Ja, in podobno tudi italijanska umetnostna zgodovina je do njih zadržana v nekem drugem oziru, ne, in sicer jih prikazuje predvsem takole kot umetnika, ki sicer kaj se Špacala, recimo, no, ki je najbolj priznan izmed vseh teh, kot umetnik, ki je kvaliteten, ampak v bistvu slika emotive stvari, ki so že obdelali boljše drugi italijanski slikari, v bistvu malo epigonski in tako naprej, ne znaš od načnoga, ne. Mene zanima, ne, zdaj, glede novomeški, ta genius loci in moj genius loci, ne, potem bomo zastavil vprašanje, malo navedel, kar sem napisal o Novem mestu in pač tudi vzdušil, ko je vladal Novem mestu, ko se bi odražal na njem, ne. V teh tržaških slikarjih se po mojem odraža ta razsežnost tržaškega genius loci. Namreč gre za razklanost, to so omenili tudi prej, dveh ali več svetov, ne. Pričemer ne gre toliko za podiranje meja ali pa za svetove, ki se upadajo ali so konfliktni in tako naprej, ampak zato je to zelo pomembno po moja eksistencialna kategorija, ne, da neka nezradirljiva in tudi nepremostljiva meja poteka v umetniku samem, v njegovi notrini. On čuti mejo vse. In v bistvu gre za neke vrste introspektivnost meje, ne. In na osnovi te kategorije, ki je v bistvu tragična, po mojem ustvarja tržaški umetnik. Zdaj, prej sem navedel ta portret Marija Kogoja, ne. Tako kot je prekazan tipičen primer, jaz vidim na tanko to, v tistem portretu Marija Kogoja, ne. Ja, ti se kot te, ja, ne. Ja, pa tudi malo noro, no, kot je bil, ne, kot je bil, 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 ne. Ja, se sem rekel, da je sliko norega človeka. Ja, ja, ja. No, in zdaj, tudi me zanima malo, če bi lahko malo komentirali to, kar sem zdaj ravno kar povedal, ne. In obenem, če tudi malo nakažete ta umetnostno zgodovinski razvoj teh slikarjev, ki sem imel, recimo, ker ti slikarji, ne, recimo, kaj ste, predvsem Černigoj, ki je zdi konstruktivisti in tako naprej, so imeli ene faze začetne, ki so bile zelo ilustrativne, so zelo ilustrativno slikali, ne. Če bi naj povedal kaj o tem, no, in tudi o tem, pač, gremi so loci. O primorci pa teh položajih je bilo to prvi veliko umetnost. Ta niso, tržanski so drugačni primorci, ker recimo Pilone, pa že on, pač, je tam iz Hvalske doline, in tu sam smo se pa Capan, ne. Ti goriški slikarji imajo že drugače, so si prišli na pomor. To niso veliko razmejiti, ja, v galerije, ja, kot so razstavljene. A niso hodili? Niso. Ja, se ni dalo, ja, se ni dalo. Kaj je zdaj, primorsko, kaj je obarvano, ja, in tako naprej. Pa istarski slikarji so pa spet drugačni, ne? Ja, ampak bilo, ne, Tomic je prvi tak, ja, velik slikar, ki ga profesor Stele v svoji knjigi Oris, ne, ki je prva tako, mislim, jaz sploh ne omenja, zato ker je obroben, ne. Lango so da pa celo poglavje, ne, ki je bil v Ljubljani in tako naprej, pa je Tomic dost boljši in je zanimivo, ko so na Tominca gledali, zveč gledali z umetnostnega vidika, pa v srednje, in Italijani so videli, ne,
ne pisali bolj bitrnarska slikarja, nam se pa ni zdel, glede na Tominca pa na stroja, ne, glede na Langsa pa stroja, zgledno, tipično bitrnarski, ampak mediteranski, zato ker je tako živo prepričljiv Sočen, oni pa niso, ne. Tako da ni eno, ne drugo, ne, skratka, se neka posebnost tukaj, kaže. To, za Pilona, ne, Pilon je pa sam. Je bil tudi pesnik, pa je napisal pesem, dve krvi se borite o meni in tako naprej, ne skladja, ker je bil Furlan, ne, oče, mama, Slovenka, tako en dojemo, to je zdaj vprašanje, tako kot gradnik je bil proti Sloven, gotov, ne. Zato je primer nove stvarnosti, pa najbolj zrit ekspresionistov, pa ne poduhovljen, ampak ne duhoven, tako kot kralj, ampak zato ga je, me se s njim tako brato pa odkrivo, pa se je bil tudi bolj materializmu stvarnosti nagnen, ložer ga pa ni malo, je pa oboževal kralja, ne. In skratka je tudi zanimivo, ki je umetnost Dvina gledala z tega regionalnega vidika, ne. Ja, tudi Pilon nima te religiozne komponente, ne, pa njem tega ni. Ne, se to je v tem smislu pravno. Ampak ko je umetnost Dvina nam gledala, so profesionalni planetarci rekli, da je to tipičen dokaz, ne, genius locija, ne, ker je primorska del Slovenija ekspresivna, ne, in je poln ekspresivnosti kot primorc, je pa bolj masiven, pa če gledate krajne, so bolj take klasične, podobne, ne, kraje, pa tako, ampak vendarle so tudi precej ekspresionične, so okna črna, zverižena, je taka kompozicija, da so dramatizirana. In tudi zgodni spacal ima nekaj takih del, da so sicer temeljijo na vertikalah, na pinčic, pa tudi diagonalah in so zelo razgibane, celo tako podobne izrazito zgodnemu tudi, da ima nekaj sevrnaškega v sebi, zgodnemu Landetu pa Dragotu Vidmarju. To so trdili, da je Pilon en dokazal, kako je ta genus loči močan, Ljarka Menaše, neprosim naše, ste pa trdila, da je ravno dokaz, da nič ne velja ta genus loči, ker potem ne bi bil ekspresiven primorec, kot je. Sve, to ne gre tako mehanično, ampak on to oboje združuje. In Pilona seveda so tistim primerjakac, je čist drugačen, pa je Pilona strašno občutval, ker je čutil izrazno moč. Po vojni ga pa dolgi niso obgledali, tudi zato, ker je vse ta moderna umetnost brala za dekadentno. Skratka. No, kar se pa tiče spacala, ti umetniki so zdaj bolj konstrukcijsko, ne izhajajo toliko iz izročila impresionizma, ki zato, da nekateri velja, da je povzročil tudi škodo, ker je predstavo ustvaril, da niso imeti nič vredna, ampak povoljno. Zdaj tudi napisali, ki se spomnil, ki se tudi napisali, da ravno Černigoja so zavračali tudi njegov konstruktivizem, da v Ljubljani bo izrazilo nekaj časa živo v Ljubljani. Je tako do tane tudi Plečnik, bi rekel, krasno riše, Izdor Cankar najdruga na podu, s Černigojem pa tako, on je začetka delal čisto ekspresionistično, ilustriral, ki ste rekli literarno, te slepe slavčke, pa kaj še tega le, ne škrate, no. Skratka, zelo ekspresivno grafiko je imel, ekspresionistično. Potem, ki je delal s te borelične ladje, je povdaril, ki je delal v pristanišču konstrukcijo ladje. Smisel za konstrukcijo imajo vsi ti umetniki izrazitejšo. Potem je pa seveda šel Bauhaus in je bil tudi tako idejno, kako angažiran je hotel, nova umetnost, stvar, da mora umetnik biti inženir, je bil prvi tak avantgardist, pa tudi tista dela, če pa berete nove tekste, so neizmerni, ampak je v bistvu črpa iz futurizma, da je treba tradicijo uničiti, skratka, da naj ekspresionisti poginejo v svoje kranske deželi. Kasneje pa tudi sam delo za cerkve, da se preživo, jasno. Spet, zelo lepe, ne. Ekspresivne, v osnovi realistične podobe v cerkvah, ampak to je kratko obdobje bilo, ne. Je pa značilno, da je, ko je delo konstruktivistično, je tudi figure delo. Konstruktivizem naj ne bil figuralen, pa je študentka tudi dela za naloga neko dovila, da zato, ker je s gledališčem sodeloval, ne, ker je tudi inscenacijo delal, tako da ona posebna figura se je pa spremenil, pred nas pa ni tazga odmeva, imel zlasti kasnej, ki je bil starejši, je verjeral, vse mogoče preveral, kako bi rekel, no, preizkušal vse mogoče nove smeri, poparti podobno, bil pa tak, lahkotec sproščen, si ga imel radi, ne, ker sem ga takrat spoznal, Janez Obernik pa marsikomu, pa ni bil šep, se je delal to prazno, ne. On je pa takrat bil, tako da je vsak slikar tudi gleda pa svojo perspektivo, najbolj ponotranjen krčevit, ta je bil pa igriv, ne, skratka. Tako da je bil ena taka posebnost, potem so predstavili pa zanj nam ponosni, ker je bil prvi konstruktivist, ne, pa povzdravi s Kosovelom in je malo pred smrtjo postal član akademije, ko so odnos spremenili do teh smeri. Bil je pa vedno neko, če gledate, nikdar ga niso na Kranjskem tako z navdušenjem sprejemali. Spacal je imel pa drug pomen, oziroma
je pa po vojni, ko je bilo, no, ki je brala za umetnost, še tako ponestavljam za dekadentno zahodnoevropsko, ne, in skoraj ni bilo možnosti, da bi videli moderno umetnost, mislim moderno, prema tisto mišljen, pa tile, ne, pioniri moderne umetnosti, Picasso, je pa bil tako reč pomenil okno svet, da je pisala fraza, da je spacal naše okno v svet in je slikal sveda Karas, čeprav začel je z motivi taki balsanskimi, kakor Štebajo je tam nekrat najbolj podoben predvojnim italijanskim slikarjem. Ni prigodno, ampak ti svet se je uživo, ne, pa z ljudske umetnosti, potem je pa delal takrat zelo mogočno, ne, monumentalno, arhaično, ne, in to je bilo, ko so umetnikom, ki so po vojni težili po primarnosti, ne, arhaičnosti, prvobitnosti in ni bil za zgled, poleg tega ga pa niso mogli tako zavračati, čeprav so številni pisali, da ni to nič, ga pa niso mogli tako do kraja, ker je pa bil, ne vem, zdaj, če bil komunist, ampak je slikal talce in podobno, skratka, ni bil zapisan tako negativno, nisem mogli reči, da je dekadent ali pa podobno, ne, tako da on je takrat zelo vplivo, če gledate Marko Šušter, cela vrsta slikarjev, cel zgodb bogatnih so se po njem zgledovali in so ga imeli za vzor. On je pa bil tudi sve tako skrivnostni, poetičen, je pa kras odkrival, da se to je znano, da je postal pojem. In ravno dokaz o tem, kaj genius loci, oziroma da umetniki izhajajo iz bistva svoje pokrajine, ne, ki jo pa sve ponotranjajo, ne da bi sem nazven slikal. Ne. Ta, in pa posebnež, no, ta... Bog na grom. Prosim, ne, grom je pa bil... No, ste tukaj, še rekel, še bogokšno besedo, bog na gromu, ne, zato grom imate res faze. Ma telefaza, v konstoncu je vsekar. Jaz sem jaz prvi slišal na glas, ki je enkrat telefoniral, da ja ne bi prezrt v enciklopediji Slovenije. Ne? Ja. Da, pa še daj kasne, telefoniral, ne bi tak. Zdaj se zanimivo, ne. Pogeten človek, ja. Vičen slikar je bil, ne, po vojni je. Zdaj se zanima to, ravno to razvoj, ne. On je bil pač najprej slikal tiste kraške motive, potem se je odselil nekaj časa, živo mislim, do Dono Firenca, po Ljubljani nekaj časa, ne. Potem pa šel v New York, ne? Ja. In takrat je imel tisto kiparsko fazo. Tista kiparska faza pa svoje tudi zanimiva, ker je prezeval pa tiste motive domorodcev, ljancev, pa tako naprej. Nekaj smo vedeli še tem, če malo tem, ne? Izrazi domoljub, ima tudi ena rada znanih slik zgodnih, naprimer, kako, no, ist motiv, kot so ga imeli veseli, pa kobilca, realisti, kako nevesto napravljajo nošo, ne, pred porokom, ne? Ampak je sve bolj monumentalno sliko, realistično, tako potezo imel zanesljivo, ne, pa ima take podobe, ki malo so še presionični, ampak tako krhke, lahkotne, ki je prefekturo sliko pa monumentalen, ne, tako znesljiv bil, imel pa tako dinamično znesljivo gesto, s katero je dominiral kot ilustrator. In to so vsi takrat brali, Thomas Sawyer pa ne vem kaj še ilustriral, v par potezah je bistvo zajel, tako da je po tej gromovski potezi bil nebo, tako znan v javnosti slovenski, kot ilustrator. Šel je pa v tujino, zato ker se mu je zdel tukaj, on je bil tako podjeten človek tudi, veliko potezen izrazito, on se mu je zdel tam ambient preozek in ni šel kot emigrant zaradi politike in tudi koliko vem, ni bil član slovenske kulturne akcije, ampak sem tako znašel, da je opremno arhitekturne ambiente, cele ulice z vodnaki, kipi, ima tudi slovensko, posodi pa kaj slovenskega dal, ker je pa vedno bolj se je pa, ja, se je pa čutil otroka Krasa in potem je take abstraktne tapiserije delo slike, ki v bistvu temeljijo na takih zloženih oblikah, ki so simboli oziroma simbolizirajo, so tudi tako lepe dekorativno, ampak simbolijo ta kraške skale oziroma svet, ki je ves poven vodlin, tako da je tudi v znanju, da je kraševec. Je pa ključeval tudi indijanske. Ne, pa je ogromno živo tudi v teh indijanskih rezervatih, pa to je pozorot, ne, že ena njegova je nekaj tam nečekal. Je pa zelo zanimivo, je pa celo vrsto cerkva prejmon to, različnih je knjiga šla v tem slovenščini, tega nisem videl v živo, teh spisov je pa delal za cerkve reljefe, slike v vseh mogočih tehnikah in to za vse verstva, pa vsi so ga. Ena anekdota iz tega dokumentarca, ko je posneto v njem, ki jo mislim, da je slovenska televizija posnela, kako je prišel v Ameriko, potem je razlagal, da je šel tja in je imel pač upropeljal zlade svoje slike in potem šel do enega galerista, ne, in nekaj pač zaprosil, če mu lahko pokažete slike, potem tisti galerist mu rekel, nimam časa, potem drugi šel k njemu, pa mu je spet rekel, nimam časa, pridite čez en teden je prišel, ne, in je rekel, potem končno tega galerist mu rekel, show me your merchandise. In on je bil tako žalen, da je rekel, this is art, in potem sem došel in je rekel, da bo krstno bil svojo galerijo, ker Američani ni imel pojma, ne, in potem je začel, ker sam svoje slike prodajati, in tako naprej, pa on je šel na
One v bistvu tele, to kar omenjate, ne, te ekipe, s katerimi je opremljal, tudi nakupovalne centre, pa tako naprej. Ja. Šel on je tak na tečaj, ne, ko so ga imeli v Ameriki, da pa še za nove stavbe treba vključiti eno umetnino, nove stavbe in tako naprej, s tem je on dobival ta naročila. Zdaj, tudi tiste ogromne ekipe, pa vodnake, pa tole. Ne. Se pa spominjam, jak še imam arhivo, sem nisem z časem, oziroma, ne moram pogledati, kaj tam piše, ampak vem, da je, ko so bili, jak jaz bil funkcionar, pa je v arhivu tudi pravno razne govore, ko so bili te jugoslovanski kongresi umetniki, ko je takoj po vojni, ne, ko je bil v bistvu socialistični realizem za življenje ali pa se kaj če malo tajo, oni pa Picasso za zgled dajo, pa tako je čisto moderno umetnost, ki je tičila zbilo, ko so rekli, da je Picasso toliko umetnik, kot so jajca, kot so klopoci jajca, ne, je on bil že takrat tako nekako modern. To se zdi zapostavljeno, manj zapostavljeno, on je veliko večje zasluži, ne, kada čist pomoham, ne omeni, mislim, to, to, kar ste omenili, da se je poklical, ne, da on enciklopedijo, jaz imam ti, mislim, da sem to nekje zasledil, da je on celo v nekaterih italijanskih enciklopedijah naveden kot italijanski slikar. Skratka, in objem slovenski umetnik se zgodil v zgodovini, če bi ja rekel, to pa na morte. Mislim, ki spi, se mnuje Bog na grome to mač, pa oni ga navajajo v svojih slikar. To je pa podobno, ja. Pogosto, ko je bilo, ja. Ko je bil grafični Biennale, je bil vedno spacar kot Italijo. Ja. Luigi, to je celo Luigi spacar. Ne na svojo željo, da bi se delal Italijan, ja. Ampak je bil italijanski državljan, tam bilo pa po državljanstvu. Sam Bog na grome ameriško državljan. Ja, ja, mislim, to govorim, sam ne bil. Vseeno navajajo Italijani kot svojega slikara, že ponovno ne bo mrčan. Dostka, se je tudi Nemca, pa še marsikoga, ne tako. Ja. Dobro, pa prejdemo na zadnje vprašanje. Na Genijuslovci, se pravi vaš Genijuslovci, se pravi Novo mesto. Ne? Vi ste posvetili ogromno pisanja, pa knjigi Novo mesto, napisali ste knjigo, mislim, uredili knjigo Novo mesto, ne? To, kaj shaja pri Matici, te knjige in tako naprej. Zdaj, glavnem, vi podarjate tudi svojega otroštva in tako naprej te elemente, ne? Ki naj bi se stavili novomeški genijuslovci, zelo dolenjski genijuslovci, se pravi lirizem, mehkoba, barvna milina, kontemplativnost, kolektivni spomin na kulturno dediščino, skratka, noben tržaški genijuslovci se ne more identificirati s tem, kar sem navedel. Zdaj, to je v bistvu, s tem se v nekem pogledu vračamo na izhodično vprašanje. Ne? Vi ste o svojih hermeneutiki rekli, da je vaša hermeneutika pogojena s čustvovanjem. Se pravi, da je, če ste vi novomeščan očitno pogojena s tem čustvovanjem, s tem elementi, ki sem jih navedel zdaj, namreč, z pač to novomeško zaznavo sveta. To je prvo vprašanje, ki vam zastavljam, potem zanimamo, veliko ste pisali malo o teh pojavih, o novomeški pojavi in tako naprej, o pobežku, jaksu in tako dalje. Zanima me, če pač ta genijuslovci pri teh slikarjih obstaja, in to so sami umetniki, ki so potem zelo močno vplivali na slovensko umetnost 20. stoletja, ne? V čem mislite, da se potem takem, če so oni vplivali na umetnost slovensko umetnost 20. stoletja, ta novomeščanski oziroma dolenjski genijuslovci kaže v slovenski umetnosti 20. stoletja? In nazadnje, en lik je še, ki je meni najljubši v Novem mestu, in ki ga po mojem vi ne obravnali, se mi zdi, da ga tako, no, kar naprej omenjate, to je Miran Jarc, ampak ne posvema, mi tako ljub imamo tis, ne, kot drugi. Ne, nisem ne neč pisal po sebi. Ja, ker meni se zdi pa najbolj zanimiv, ne, tu predvsem roman Novo mesto, ne, je edini, absolutno najboljši, ma mislim, da je tudi edini slovenski bildungsroman, kunstler roman, ne, in prikazuje to intelektualno vrenje Novega mesta, čas okrog prve svetovne vojne, ne, čas pred dogajanjem prve svetovne vojne, ne, in to intelektualno vrenje je absolutno na isti ravni, kakršno je bilo tisto v Berlinu, na Dunaju in tako naprej. Tako da me zanima tudi to, če bi kaj povedal. Ja, omenil je tako odmaknen kraj, ki se je pa zelo zavedal tradicije. Jaz sem na mesto zrastu, seveda, sem spoznal svojo ženo, Nado, nekjer je na Okranju. Je bilo zelo čudeno, ker sem govoril o Novem mestu kot Prešernovo mesto, Zrdjulje. Tako je veljalo, ne. Ona se pa smejala, ne. Ker kraj skratka, na tradicijo so ogromno dal, ne. In je bilo zelo zvej, tako rekel četrdina, je bil zavesti, kot pripovednik je prišel z Gorenjske, Dolenjske odkril, ne. Bajke in podobno, in kete. Na kete so bili vsi ponosni. To člani Nomeške pomladi in Ivan Prijatelj, ko je bil enkrat na maturi, šef mature, je prišel in rekel, da je genijuslovci bistvo Dolenjske za Novega mesta, da je kete. Ne? Vse generacije so bila te najbolj skratka ponosne, tako da ta kulturna zavest je bila zelo živa, Dolenjska veljala pa za zelo konzervativno. Tudi zdaj, če gledajo, če kdo, ki označuje umetnost, zgodovinar najbolj znači stvar konzervativnost. To se pravi, da ima novosti, ne? To je mogoče odvisno tudi od odmaknenosti. Ne? Miran Jarc je pisal za gimnazij za šolsko nalogo o vlogi prometa, ne? Prometa
za občutenje neko tako sodobnega človeka, ker je Novo mesto je prestolnica dolenjske metropole, ker je tako daleč iz Ljubljane. To je tako zelo daleč, ne? In še kdaj sem šolo hodil, če smo šli v opero, ne, sem vzel 10 centičev za me, samo pa flašo in podobno, cel dan, 3 ure je bila groza in podobno, ne? Tako da bi to zaokroženo. So mi malo stiko. In če gledajte gotiko, ne, to je prišlo moj stic, je ugotovo, da bistveno za dolenjsko gotiko je konzervativnost. Se pravi, zgodna stopna gotskega arhitektura imajo prezbiteri križni bok, na Gorenjskem so takoj, ko je bila nova moda, če bi rekel, zamerali ga z zvezdatim, na Dolenjskem ostaja to ves čas. In umeški kapitel, ne, ki je najbolj menitna stavba, ima križni bok in zato so, mislim, da je iz 15. stoletja, ne, se je skazali, da je pa začetka 16. imajo drugo čist take dekorativne boke, ta zavest, in ko so v Frančiškanih delali kamniški stavbari, ki so delali sem zvezdne boke, so v frančiškanski cerkvi morali očitno zaradi lokalne mentalitete imeti križen tobok, skratka sinonime konzervativnost. In zato je potem nekako v zavesti zelo čudno, da je pa nomeška pomlad kot nekaj revolucionarnega, pa izbruhne na Novem mestu. Čeprav je to seveda zdaj vprašanje, koliko je to revolucionarno, nomeško pomlad je pa tako, da je v tistem času, ne, še Mila Pugelj pomemben bil tudi, ne, iz Novega mesta, no, ampak ta generacija, ki je odraščal med prvo svetovno vojno in potem poznejši ekspresionisti so, kad so bili sveda časi, ko so služili po vojna, so bili ne taka neznansko iskateljska generacija, ki se je zatekala v literaturo, če tako rečem, v umetnost in so vsi pisali dnevnike, tudi taki, ki danes niso znali. Glavno so bili Mirandijanci, Podbevšek je bil bolj odmaknen, Podbevšek Grum je bil bolj odmaknen, ne, drugač pa Podbevšek je bil tako avtoritativen, skratka, da je vse fasciniral, Jakca tudi, Jakac, ne. To pravi, da v nekaj svoj dni so malo demoničen lik. No, ja, ja, demoničen, ne stopil ti Jakca prepitov, ki bi nego se šolec na mizo vsak dan pa govoril, da se z duhovi pogovarja kaj novega po svetu in podobno, in so ga imeli za fascinantnega, ne. Nekaj let zatem jih je bilo po že sran, so ga imeli pa za nenosta, če tako rečem. Ampak on jih je, ko so morali na frontu, on tako, jih je imel nekaj čejanskega in je trdil, da mora človek se dvigati na to blatno realnost. Tudi ja, kad si na fronto, Jarc ni šel, ker bi presuh, ne, si je s tem ogromno pomagal, on pisnik piše, da je treba odmakniti se od realnosti, zamisliti si, da te neče ne more uničiti, vas se zaupati, pa greš, ne, skratka, on je s tem načeljanstvom, ako bi rekel, in je imel, da so umetniki titani, da so oni rojeni, ne, in so se vsi pol imenovali titane, rojene kasnej, so se pa norce z tega dela, no, skratka, in je tako vplival na celo generacijo, da so tudi ljudje, ki so znani novomeščanom, ki potem se niso skazali kot pomembni ustvarjalci, ne, so pisali dnevnike, nadzirali so svoje duhovne stopne, če berete korespondenco, so napisali, piše, kaj zdaj, da ima v mestu, da je 100 duhovnih stopen svojih, vse so se nadzirali, ali pa so iskali, se zatekali v budizem, prečvali so vera, skratka literatura in je bila odrešitev, tako kot so danes mlajši, kaj zdaj, športom sedeni, je bilo to, so bili vsi v duhovni svet, pogrezdani, ne. In iz tega, seveda, Jakac, ko je šel študirati, ne, takrat je naglo, on je bil, seveda, v kontakti z Jarcem, je bil strašno zgledan, je šel korno sliko, bolj troško, potem pa nenadoma prišel, da je zbruha, da je postal virtuoz in svoj zanos noter čustven zanesel in je v Novem mestu pokazal, oziroma, kjer je taka provinca, nobena razstava ni bilo, razstava, ne. In v glavno se bo njegova dela je pa pritegnil še nekaj nomočanov in pokojnega Jožita Cvelbra, nomočanov pa zlasti Marjan Mušič, ne, ki je bil najši od njega, ampak Jakac sliko, on za njim prišel sosed, pa šel on sliko pol Jakca, ker se je upal tikati in podobno, in ko sem jaz pisal to knjigo mladem Jakcu, sem napisal, da je Mušič njegov prijatelj bil takrat, pa se je razburil, ne prijatelj, znane se poznaje prijatelj, da je bila to velika razlika v generaciji, če je 45 let mlajši, ne. Tako mislim, pa Čarba je bil, no, in potem je Jarc seveda napisal o tem roman, ta generacijski roman, se spominjam, ko ga je hvalil zdaj, ne sem imel profesor za Zdravec, kam slišal njegova predavanja, on takrat naštevo, ne vem zdaj, kjer ga vem, da mi je bil ta najboljši, pa človek mrtvaških Ljubanj, od Krefta, pa tudi Gornje mesto, ne, in tako naprej, in tukaj je on rekonstruiral Jarc to vzdušje predvsem, tem je moč, ne, krati je predvsej dokumentarno, ta imena so pa se prepoznal, na Daniel Bohorič je Miran Jarc, Jakca ni, ker je bil Jakac nekrat v Idri, Bogo Teplj je tist, neko zadetlje piše, ki je bil najbolj stvaren, ki je v naravoslovje zaupal, ne, in so pa med njimi trenja, iskanja, taka
generacija, ki išče odrešitev v vojnem času, pa hrepeni. Ne? Tako da je to ena taka res pomenik novemu mestu. Ne? Ja, z Jarcem pa tako, da jaz sem z njim, nisem nikdar zato imate občutek, da je bil manj. Ne? Sem ni bilo jasno, kako pomembno pesnik, ampak sem s tem gor rastel, ker so v novem mestu pomenovali knjico Pomjera na Jarcu in moj oče takrat zbiral rokopise njegove, ko nimo takrat še ne veljave, se z njim hodil tja, v Kratino, ki je bila njegova, so imeli njegova žena še živa in podobno. Potem sem prerisval Jakac, posojal pisma, ne, ali pa rokopisne zbirke Jarčeve, ki jih je Jakac ilustriral. Sem pa tiste ilustracije prepisval, pa pisma, ki smo imeli pretipka, sem prebiral. Tako menim, Jarc mi bil skos blizu, kasneje začela pa cel njegova narača, tako je kondor, je šel podobno, Jakac je pa nam tako navezan, da je bil to njegov največji prijatelj, ga nikdaj ne pozabil, pa van je šel v porogo in je skol njegove kosti in pisal pisma mrtvom prijatelju, tudi po troje saj troje pisanje. Tako da Jarc je tako bil fantastna postava, pa najbolj tak protip ekspresionizma, čist poduhovljen, ne, mističen, iskalec, lepo je postopo vrstvaren. Je pa drugač bil, tudi Lojze Lebičen, skladben delo njegove proze, njegove pesmice, kasnejše, novembrske, ne. Grun je postal pojem poseben, ne. Pa Grun ima pa na posebno vlogo, on je bil tako bolj odmaknen, je občudoval tudi Jarca in podobno, in je tudi on nameraval pisati, kot se spominja sodobnik, ker ima novo mesto, pa ga Jarc prehitu, ne. Samo Grun je opisoval, kot veste, novo mesto kot Gogo, ki takrat je dvojna podoba novega mesta, po eni strani je idila bidermajska, tako rekoč lirična, in to je Jakac odkril, tam se valuje, in Jakac je muzikalen in je izhajal likono iz secesije, skrat valovite črke, ne videl, da je črte, da je pokrajina valovita, ne združil svoje bistvo, tako rekoč, z bistvom te pokrajine. Zato se reče, da je on odkril Dolesko in je trdil, da v realnosti ni ravne oblike. Tudi, če je nekaj, kar resnici ravno, je on naredil bolj mehko. Ne? Medtem, ko je pilon, je pa vse oglato, tudi je bilo mehko. Ne? Tle sta bila različna, ampak Jakac je občudoval, pilon je rekel, ali je tudi risal, kako je, da nišče ga ne bi tako dobro naslikal, ker je čutil to izrazno moč, ne? Ni bil dogmatik, da bi hotel se valoviti, ampak on je tak bil. No, Grun je pa to platnoga mesta, kot veste, Gogo mesto, ker se nič ne zgodi, ne. Skratka, čakajo na dogodek, je vse enako, pa so uradniki, patri pa uživi mesto, ko pridejo dijaki. Poletje je pa čist mrtvo, ne. In zanimivo je, da potem kasneje ta pojemno meška pomlad, ne, so kasneje odkrivali. Marjan Mušič je napisal knjigo, ki je danes slovo meško pomlad. Jakac je rekel, da je knjiga golaš, ampak nočem reči, da je slaba tako, ampak zato, ker je skozi mislil, da ni bil med prvaki, ne, je pa napisal tako knjigo spomine, da je vključil dokumentacijo vse, pač kritike in podobno, ne, spominov, ne, skratka. In takrat je postala pa ta pojem bolj zavesten v meško pomlad, je pa tudi Mušič v enem pismu mamu očetu piše, je najprej hotel dati te knjige naslov Vzviharjena tišina, ker je novo mesto bilo tako tiho, ne, pa viharje postopo. No, to je bilo v bistvu narastava, ampak ker so se ti umetniki nomečani spoznali z drugimi že v Ljubljani, v Jakopičevi galeriji, kralja Jakac spoznal med prvo svetovno vojno na fronti, Jakob Pilona tam in je potem, ker je bil vse te poznal, jih povabil, da so naredili novo mesto še literarni večer. To je dan bilo, ne, da so prišli potem in še njihovi meceni, ta je zelo, Jakopič je zelo spremljal mlado generacijo, Frant Ratnik, tudi Župančič naj bi prišel, ki je Podbežka s početka tudi brato, pa ni prišel, ti so na tisti fotografiji, ne, ohranjeni, tako da je bil to enodnevni tak pomemben dogodek in pa koncert, ne, pa Kogojev je bil, Kogojev, ne, in Podbežka, pa smo na mestu to obnovili, tam se pa še kralje sodelovali. Zdaj se pravi zadnje linije, to ta kronika, ki pravi ena mesta, zakaj ni raziskano, treba raziskati, zakaj ni bilo kralje zraven, čisto logično, ne. To je Jakac sam narastava, pa te nomeščanek so bili zraven, to ni bilo načrtovano tako. Ampak ker so ti možje, ne, bili temeljitelj slovenskega ekspresionizma in v novem mestu, kot piše Josip Vidmar, so takrat so šli začeli, potem pa so razglabljali, pa so odločili, da bi bilo treba klub mladih ustanoviti revijo, ki bi združevala vse tri umetnosti, tri labodje, ne, tako da izhaja ta ideja ekspresionizma novega mesta, pa iz Goriške, ne, oziroma Pilon, na pa tega in je, in ker so ti umetniki potem veljavni za so slovensko umetnost, ima to tak pečat. So pa nekateri pa to kritizirali, kolega moj Stane Granda, ki je nomeščen, je rekel, da to ni imel z novega mesta nobenega vpliva, se tlema prav, ker to je bila enkratna stvar, ni se pa ne delovala kulturna dejavnost. Je pa rekel, da je dosti pomembnejši je bil en klub pro et kontra v času moje mladosti,
ker je bil Filip Robert, ta sedanji nagrajenec. Takrat se pa vedno nekaj dogajalo, samo ni noben teh ustvarjalcev, kako bi rekel, postotko pomembno, saj za naš današnji pogled. Ti so pa bili v tem odlika tega. No, Robert je pa naredil film, ta sedanji nagrajenec o nomeški pomladi. Ne? No in zdaj, jaz sem ga napisal celo na oceno, tako na pol kritično, na pol ne, da bi s filmom ukvarjal. Ne? In zdaj vidim, pravzaprav ne, da sem zadel, ampak zakaj, ker sem bral tele o Robarjevi filmski estetiki, ne? In je rekel, da je skušal dokumentarnost pa ustvarjalnost nekako združiti. In tak film bi tak, da je skušal vzdušje ustvariti, obene pa tudi dokumentarno. In zaradi tega potem sem imel občutek, da je kdor gleda film sam po sebi, ne? Če neč o tem ne ve, da nekaj manjka, kdor pa gleda tem dokument, so pa ne stvari drugače, kot so bile. Ne? No, skratka, je pa to. Znate, da je ten mreži. Tako da je to mit od Novem mestu. Potem, ker dolg časa ni bilo nobenega pomembnega umetnika, ali pa tazga, da bi stopil največjega, zdaj bila vse vrešali po vojni, ne? Da bi tako stopil, so potem, če berete stare velenske liste, vedno opozarjali, ne? Oziroma spodbujali, da bi Novem mestu bila spet nomeška pomlad. Znam pa sklicovali na obuditev nomeške pomladi. Jubilej se predstavlja, tako da je to zdaj pojem. Ne? Zdaj, najpomembnejše tukaj pa Jakaca, pa on bi najbolj sprejel, ker je najbolj dolenski. Pod Bevška so potem imeli bolj znanega Blebetača, pa ga spet odkrivali. In vsekakor je en prvi, nekaj nadrealizma manj podobno, in so to zelo take sugestivne stvari, kakorkoli. Ne? On je bil tak poseben pojem Jarce pa takrat. Ne? Ti trije so bili glavni akterji, pa še cela množica, to je tak širok pojem. Mušice je pa spremljivalci mlajši. Ne? Paskalitski in tako naprej, so pa to v bistvu, če bi gledali, koliko so revolucionarni. Jakec je bil lirik, ne? Ni tako zdaj, z tega stališča. Takrat so poznali profesor Josipa Grma, ki je bil realist, tako rekel čist tak, ne? Tako so bili modernejši. Res so pa, da so spoznali potem Muha, kaj Jakec poznal. In očitno, tudi Skalitski je Muha poznal in tako stilizirane stvari, živo brvite in potem je Vojislav Mole napisal, neverjetno, kako lahko so tako moderni, te mladeniči, ne? Ne, da bi kaj poznali. Potem je kasneje napisal pa drugo kritiko, ki je bila v Ljubljani razstava, pa rekel, da je spoznal, da se le poznal. In je tisto malo preklical. Kakorkoli Marjan Mušič, ki je objavil so dokumentacijo, jaz sem to spustil, ne? Da bi zdaj hotel, ne? Ker je nekako nazazil besedo. Tako da je bilo to po ne strani gima nekaj bilo romantično, nova romantika, reče, da je ekspresionizem, ne? To je zviharjeno, ne? Ni bilo zdaj tako nekaj radikalnega, kot si danes predstavljamo, kot kakšna avantgarda. Glede na to je bilo, jih je pa jako več občutval in podobno, skratka, in poseb pojem to. Ne? Sveda. Ja, vse. Dobro. Ja. Sva mi bo zaključila to. Ja, no zgen smo zato hotel, ker sem kot otrok ne sedel ob krki, pa sem poslušal, kot da me zakon. Ja, se so bili tako kotanje, kot kotanje. Ja, on stranske glasove slišal in to, pa sem pa bral račeve dnevnike in enako doživel. Ja, sem se pa tudi lažil, sem rekel, jaz bi podobno vlovito risal, ne. Potem sem pomislil pa še na Bozga Cvelbarja, ki piše v dnevniku, da bo, ko bo vojne konc, da bo slikar, da bo mehko dolensko, da to dino odkrivo in pravi, ne voščljiv bi bil tistemu, ki bi to počel na mesto mene in pomrl pa Jakac. Tako da je nekaj skupnega v tem gencloti, ampak Jakac je pa vedno trdil, da je vsak normalen Slovenc, da mora imeti tudi nekaj primorskega. In je zato meni, ki sem njegov tajnik na vrste vedno neko hvalil, ker so tudi moje predniki tudi s primorske. To je trdil. Ja, no. Tele, kar nekaj umetnosti zgodovinarjev, slikarjev, pesnikov, kiparjev in tako naprej, vedno imate kakšno vprašanje in to sem. Publika je kvalificirana. Tišina, to me skrbi. No, začni ti, opet. Dobro, bom jaz začel. Jaz bom pač izhajal iz svojega izhodišča, kjer sem kipar. Pač doživljam ta čas na svoj način, zdaj me pa zanima, kako vi to gledate, naprimer. Postavljajo vprašanje, kakšna je razlika med športom in umetnostjo? To jaz težko rečem, res je pa, da sem bil vedno sovražnik športa. Sem jaz delal mučenje v šoli, sem včasih delal odlični po sklepu konferencer telovadbe, ampak zakaj? Ne samo to, da mi oče nekot džaba dele skače in podobno, ne? Smo pa ponosni na mučanje, na, takrat, ko še ni tako znam, na tega nekaj, na štukla. Na štukla, ne? Na štukla, ker je nomeščan, ne? Skratka,
ampak vsi ekspresionisti niso Mareš Orba. To tudi jaz najbrž. So nam Pino Mlakar, ki je seveda gradil na telesu, ampak v bistvu njegovega plesa je bilo, da mora telo, da je telo medi, ne, s katerim duha izraža in najbolj jezen bil, če se mu izdelal, da je tisti, ki pleša, da je športnik. Da ni podokoljno. Jaka športa ni maro, ko je televiziji videl, kaj štek se je razburil. Rekel, naj na nivo, kaj gleda, to je edini šport. Jac ni prinesel, tudi piše v pismih, ne, tega se nisem zmislil, ko so veliko pred. Tudi ne, jaz sem s tem rastu to bral in sem mislil, da je to nekaj skorda nislavljeno. Na posledica je ta sve, da sem pa zbavljal kasneje, to ne bom govoril, ker sem se vatel nikad, ampak ne rečem, ne. Sem bil pa zelo začuden, ker sem spozdal podokoljnega vrsto slikarjev, ki so pa rekli, da so imeli največje veselje, da Benjak, ne, zlasti tudi Janez Bernik, da so hodili na gometne tekme. Ampak so opozorovali, eno gibanje in tako naprej, so se družili, tako da je polno ljubiteljev. Na ovom mestu je bil pa slikar Branko Suhi takrat, ne, ki je začetka slikal tako duhov Jaksa, da je profesor neko nekaj akademiji in on je prva tista dela na sliko športna tako žitja, copate in to, in je se na to gledal z velikim prezirom, zato nisem se hvalil, najprej se deloval s prezirom, kaj bo šport, ne, pa to, jaz govorim samo tako, vsega, da teh stvari jaz njem res jasno, jih njem neče. Pri športu, ne, doskrat pa kdo reče, da primere umetnike, ki tekmujo z arenom, in to vedno motilo, da primer športni. Posledaj, to se nanašal ovaj pozvanje. To ni tekmovanje, ne. Vse to meni ne gre v glavo, ne, ker umetnost je nekaj humanega največ, kar je lahko, ne, in kako lahko danes sistem, ne, to je sistem, je tako nareč, ne, da se tekmuje, ti moraš zbirati določene točke, ne. Ja, to je idiotsko, ja. A veste, to meni, ne vem, jaz ne morem razlagati, ne, kako lahko ljudje tekmujejo v umetnosti, ne, in to vsak dan, ars odpreš, evo, to poslušaš dan za dnevo, ne, in jaz teh stvari ne razumem, ne. Jaz tudi ne. Ne vem kako, a je to še umetnost, a ni to umetnost, ne. Tak ste šport. Ne, šport. Ne, to je šport. Umetnost, ki se spremeni v šport. Ja, ne, ker se tisto ta tekmovalnost, ne. Ne, pa kaj dihne, pa kaj močnega naredi, ne. Tudi zato, da ima spodbudo, da bo razstavo hitro, kako lahko prekorata, mislim to, da ne morate... Samo mislim, da bojo te sne našo... Tekmovanje pa to ni, ne? Ne, na kritiko sistema, no? Zdaj je našo bolj na sistemsko, da je vprašanje, da je vprašanje, da je problem postaja sistemskega značaja. Da je konstitutivno, zdaj je sistem. Bojo se nanašo na to, po mojem. Kje, jaz sem smučal, ki sem hotel, pa me je oče za en dan, da sem šel smučal s predvezo, da je Alojz Gradnik napisal pesem Molitev mladega, jutrna molitev mladega smuča. Mislim, že vresel. Samo kako se pravi? Pa nikde tako. Ko sem videl, ampak tako se mač biti. Tako da je dobro, da je tekmovanje, pa bi to nekaj pa sve. Drugo vprašanje je pa to, na primer, če jaz razstavljam, ne, jaz pač po določenih pogojih lahko razstavljam, ne, in zdaj moje sledeče vprašanje je, kakšna razlika med mamo, kiparjem in prostitutko? Ja, če to možno prodajati, kaj je. Ne, oba se razgalba, ne? S tem, da jaz ne dobim razstavnine, ne? Ona pa se svoje usluge dobi. Zdaj, jaz ne vem, kje je zdaj ta nekaj bistvo likovna umetnost, je danes totalno razvrednotena, ne? Ni stopnin, ne? V galerijah ni stopnin, ne? To je že prvo, kar je potem razstavnin avtori, ne dobimo. Da, se take stvari govoril na sej razreda za umetnostne akademije, da je jemec. Rekel, znanstveniki vsi dobivajo za te zapotovanja in tako naprej, jaz tudi potujem, razstavljam, nišče neč, da umetnosti ne jemljajo resno, ne, skratka. Problem, tako smo več izkušali premotljeno, ne. Tudi tožbe, to je dejstvo, ne. Potem pa druga stvar je, koliko prostora je namenjeno umetnosti v teh naših nacionalnih medijih, ne. Naprimer, Radio Televizija 1, ne, časi so bile kakšne odeje, ne. Danes, dobro, 8 dan, to je po 23 uri, ampak to je minimalno, ne vem, če še kakšno obdaja, obstaja, ne vem, mogoče jaz. No, te se ravno danes sprašval, tudi na te seji, če lahko rečem, ki je ravno prej bila, je šlo pa zato, da me so kateri mi dal, da sem član, vsak mora pa kaj biti, kakšnem svetu, programskega oziroma sveta v Cankarjevem domu, nekrat na leto seja, ker morajo, tam so drugač člani dekani teh akademik, so bolj nekako udeleženi v dogajanju, ker imajo produkcije glasbeniki ali pa likovni umetniki, tudi podobno. In sem jaz vprašal, ker moram tam povedati malo pohvaljati ali pa skritizirati, kakšno predstavo imajo in razreda, pa sem vprašal,
kakšno mnenje imajo, in potem nam je zdaj konkretno, se je dolga razprava o tem, dobro, da Cankar dol ne more čitati, ker je odprt, ampak da se ljudje zanimajo samo še za zabavo, za tist, čemu se reče šunt ali pop, in tako naprej za resno glasbo, ne, če je rekel Lebič, Matičič, da včasih povanja, ker če imam koncert, so po cele strani, v cene, to danes sploh nič ni, samo še popel, ker jih isto čas v pisih, in je pa se odmaknili Cankar doma, to, kako bi rekel, negodovanje, ki je to upravičeno, celo da bi na razglas dal, je potem bil ravno sklep, ne, da bi pozorili, da naj več pozornosti, kot časih dajo tem. Včasih so bile vsake razstavljajo cene, vlasti pa sami piše razstavljavci, zdaj, ko s tem reče, vse je samo avto reklama, ne, nič, ni tako, da je tak čas zelo nekulturen, ne, da barbarski, to nenehno. Medije, bistvo, kaj medije delajo? Bistvo medije ponaumljajo ljudi. Ja, ni nekaj aktivnosti, ne? Ljudje se tudi ne angažirajo, galerije so tudi prazne. Ja. Veste, termini galerije se skrešujejo, potem sami razpisi. Razpisov več ni v galeriji, samo en človek odloča. Čas je bila neka komisija, pa se lahko postal. Danes pa te povabijo ali te ne povabijo. Ja. Veste, to ni vredo. Ne? Potem samo je podeljevanje nagrad, pa še eno. Ne? Če taj začnem. Ne? Ni nič javno objavljen. Kdo so bili predlagani, ne? Koga so izbrali. Ne? Samo na koncu, koga so izbrali. Ne? Ampak jaz mislim, da bi tudi tiste, ki niso bili izbrani, bi bilo fajn, da človek vidi. Včasih so primerja. Včasih so nominirance objavili, pa koliko vem, zato niso, da ne bi pa tisti prizadeti, če je napisan, da kandidira, pa ni dobil. Ne? To nima smisla. Ne? Smisla je v tem, da mi debatiramo pa razpravljamo. Ne? Sej, če nekdo dobi nagrado, bo redo, ampak to je treba temeljiti. Ne? Po kakšnih kriterij, ne? Kakšni kriterij? Tega ni danes. Ne? Ne? Kaj, mislim, da v tem današnjem svetu, najprej ste tudi omenili, ne, predvsem tudi, kaj se da narediti, da se to ne bi dogajalo. No, ne toliko tem, kaj mislimo, ko vsi si mislimo, da to ne v redu. Kaj se strinjamo s tem. Zdaj je bil mesni Entržaški sekar me prosil, če bi pač ne naredil nekaj korakov v Ljubljani, ko hoče imeti eno razstavo in tako naprej. On se želi mestno galerijo, ne zaradi tega, ker pač, ne vem, zakaj se je zapičil, verjetno, ker Tržača pozna samo mestno galerijo. Ne. Mislim, da je tam najbolj, ker je tam zelo komercijalno, da so skupaj, ne, potem sem se šel pred nekaj dnevi ogledati razstavo, ki je zdaj. Ne. In zdaj je tam ena razstava nekega striparja, ne, ki ima naslovo Sperma in kri. Ne. In to je zdaj to, ki je razstavljeno v dveh štukih. Ne. In zdaj človek sprašuje, zakaj, mislim, je to dobro, imamo tle Bojana, imamo Niko, tako naprej imamo dobre slikarje, zakaj ti ne razstavljajo, se pa razstavlja striparja, ki ima naslovo Sperma in kri. Ne. In zdaj, objektivno, to je utemeljeno vprašanje, po mojem. Ali pa nekateri slikarji, ki naredijo ciklus, ne, take slikarji, ki so hiperplačani, ne, subvencionirani, tako da imajo na milijone evrov dobivajo za svoje subvencije, pa imajo kolektivne razstave, ne, pred kratkim bila, ne bom jih imenoval, ne, zato, ker jih osebno poznam, ne, novina Sutodioza, ne, samo je bila razstava Brigate Rose, ne, ali pa I'm too old for this shit, se poznate, to je pač skupina slikarjev, ki se je poimenovala po bivšem predsedniku vlade, ne. Ja, mislim. In zdaj, mislim, to so bile take razstave, če to sploh vprašal vrednosti tistega slikarstva, ki je tam in o tem, zakaj taka inštitucija pač daje možno takim ljudem, da sploh razstavljajo in drugim ne, to je to, kar je ključno. Ne. Zakaj oni po razpisi, recimo, na vseh galerijah, kako je mestna galerija, so taki, da lahko grejo na razpis samo tisti, recimo, ki so že si pridobili točke, tako da so že razstavljali v mestni občini, na boču mestne občine Ljubljana. Se pravi, da to je numerus clausus, je vedno isto število ljudi, ki se lahko prijavljajo in se potem nenehno promovirajo in ponavljajo. Tako se pojavi, da genij, ki ne vem, iz kritistika, no, recimo iz Koroške, ne bi mogel razstavljati, ker pač ne bi spolnjeval kriterijev. Zato tlele, enostavno problem, mislim se na ovo sprašuje bolj potem, kaj se da narediti, da se pač ta trend nekako prekine oziroma se poskušati spremeniti. Ali je sploh želja, ne? Jaz se sprašujem, ali je sploh... Z moje strani je, ne? Sam jaz moja beseda, veš, kako še je, četlenotne, ne? Tako da, a mi smo zadovoljni s tem stanjem, ko je v družbi, ne? Ker, na primer, zakaj sploh umetnost, ne? Jaz se bi vprašal, ne? Zakaj sploh mi ramo kulturo, ne? A to mi... Ne, kaj je to danes? Ne, kje je? Sem mjeto skrb do razglesi, ne? Ja, no, pravi, ne, tako da ni več nobenih merili. No, pa zakaj ne merili? No, zakaj ne merili? Zglašal pravi. Se inštitucije, ki bi morali določati merila, še vedno obstajajo. Ne, tako da ni akademija obstajajo težirije in tako naprej. Odkusto so tisti, ki to se priučijo, lahko nima nobenega odnosa. Zakaj so imenovani po odkusto? Zakaj so imenovani tja?
končal šolo, ne treba biti veliko sekund, ni treba biti naše odnose v umetnosti, ne. Tako je moja izkušnja, če bi tam profesor in če nekomu najviše dosekla, pa kazen, da sem striper gledal pa grafite, potem dal pa umagljace razstavo grafito. Strip je pa tako, ki sem je šolo hodil, so bili, bom rekel, prepovedani, ne, kdo je gledal in bila sramata, moji sošolci so gledali, ne. Ampak za, ne za Liko, ne, ker Liko ne vende planic delo, Bizovičar so bili zelo mojstrovsko narisani, ampak zato, ker je bila to potuha, ker niso tisti neč bran, ampak samo izvleček, ne, za tega. In si se moral to, no, samo to, če bi do koga dobil, ne, za Bizovičarci pa so gledali, ne, da bi bral, takrat so bili bral, še romana, pa tako smo, ne. No, smo tega sploh počinili, ne, verjam, da ne. In tako so sami izvlečki, ne, bez strip. Ne vem, zbog doma knjige bere stare, pa malo spremljam, ne, je pa res tako, ne, in vsi isto govorijo, kar vi, ne, umetniki, ki so renomirani ali pa podobno se na to jezijo, ne, vsi so da zadovoljni, ne, tako, ne. Seveda, predvsem Mihlič, ki bi nam razstavljal, je bi tudi nezadovoljen, predvsem primeram, da meni kukaj te rekel, drugi so v Lurlu, moji Lurli pa na Ptuju, ne, skratilo, to je pa, kde so na Slovencev, ampak. Ampak imamo toliko umetnikov za nadarje, treba zaupati, ne? Ne v to, ker to je jasno, tu je narod, da se druge ne briga, tu če kdo mojster Mušič, ne, da je slava, ne, tam živo Benet, pa prvi, če ne bi, da ne bi, ne, to je bil zaslužen, ne. Da je ne sme biti merilo te volje ustvarjane življenjske uspeh, to hočem reči. Zdaj pa uspeh cilj marsikomu, ne? Uspeh je nekaj drugega, ne? Seveda, če pa delate pa z tega odvisni, pa če bi moral materialno, da ne bi imel težav, ne, seveda, če stvarja. Dobro, no, sem jaz mislim, da tle, kaj je s tem, no, bodimo malo belostri, jaz mislim, da obstaja v zadju ena taka politična volja, da se nekatere stvari spodbujajo, nekatere umetniške oblike so pač v eni krogi bolj priljubljene, kot druge in da to ni zgolj tako neko pač ena stihija, ne. Seveda, tako. Mislim, da je dirigizem tle v zadju obstaja, no, mislim, da ni. Reči, je to trendovsko gledanje, moderni gledi sa nekaj. Vstavljajo neki ljudje, ki pač hoče nekaj promovirati, ne tipiče primer, ne, so romanje od pisatele Vojnoviča, ne, tako je popolnoma jasno, da obstaja nek trend, ki, ne glede na to so dobre slabe, zdaj tega ne bom ocenjeval, ne, ampak da obstaja v Sloveniji nek parapolitični trend, ki pač hoče eno vizijo o naši preteklosti preko tega promoviranja teh romanov pač uveljaviti, no, te smo to tisne. Ker pač postajajo odlični pisatelji, ki pač so tudi boljši kot oni in so nekaj manj promovirani. Ja, ti imamo ti se že povedal preveč. Pri so vsa vrata že zaprta, tako da pač sem nekaj. Tudi problemi gliptoteke, ne, naprimer Zagreb, ne, ima biblioteko. Ne? Slovenci še zmeraj nimamo, ne? Kar se tiče kiparstva, da sem tu malo pokrilo. Ne? Biblioteke. Ja, a veste, ne? To je eno ogromnih stvari, naprimer ene kiparijo, ne? Ko jih nikjer ni. Je to malo tako malo, ampak ni pa ene galerije, ki bi rekel, ne? Prednjači predvsem slikarstvo. Ne? Če pogledate eno narodno galerijo ali pa moderno, ne, ne, koliko procentov je kiparstvo, koliko je slikarstvo. Slikarstvo ima to tradicijo večjo, pa ne spomeče slikarje grob, ker je kiparstvo zahtevne že, oziroma draže, tako naprej, ne, to smeti kipare tragično osobo, ne, to se kaže. Bojan se počuti malo zapostavljena, ker on je odličen, je odličen kipar, ne, in pač to ne pride, da ima. Jaz pač nisem tak človek, ne, ki bi se pogledal. On je zvrsten kipar in pač ne razstavlja in tako naprej, in zaradi tega pač podarja tole. Vidim, ima popolnoma prav, ne, mislim, da ga kopiram. Sprašujem se, ne. Ja bom prav poskušal promovirati na vse načine, ne, sem. Za njegove ekipi se zaslužijo bolj mestno galerijo, kot da stava Sperman Krih, no, zdaj. Rovnjo, ni slab, sitar je dober. Mislim, dobar, on je boljši, samo on je boljši. To ne moramo biti. Trendovsko, eni manj merila s trendsko gleda, kaj je moderno, ne? Okay, tukaj še bolj razgledanje, jaz nisem, ne, mislim, ne spremljam, pa trdijo, naprimer, slikari, skrat mi je to vedno, da so pri nas tako oskogledi, da tisto, kar se njim zdi moderno, da je to drugod samo ena smer, pri nas maj pa zveličano, in še to stranska, da slikarstvo obstaja, in klasične stvari, še vedno, ne, pa nas pa tega sploh ne upoštevajo.
ampak samo trendovsko, ker se mi zdaj in take pa alficirajo. Ker se bo izkazalo lahko, da nič ne vredno s časom, ne? Tudi, če si smo zapreli še ena vrata, ne, je takole na zadnjič, ko ste, ste imeli tisti večer na, na 25-letnici, ki ga je razstavil, to zelo dobro, tudi akademik Muhovic zelo dobro izpostavil tole, da pa čisto velja tudi za sodobno cirko, ko nima kakšnega blaznega odnosa, predvsem za svojih sodobnih slikarjev. Zdaj, glavno večkrat razpravljajo tisti, ki traje kot Kregarja, ki so gdali ven tam. Ja, in tako naprej. Ne. Tako da tudi sama cirkev, ne. On je sicer stvar zavil takole, da rekel, da Vatikan je imel če biti tisti paviljon na, na, na Bienalu in tako naprej, tako sad, kot je povedal, da se to da, ampak tudi mi smo kulturno društvo, katoliško, kulturno, krščansko kulturno društvo, znam strani cirkev, da doživljamo nobenega odziva in smo se totalno nezainteresirani za kakršnokoli obliko više kulture in umetnosti. To ne, ne bom rekel, da to obstajal taki trend, da se kakšne perverzne stvari promovirajo, ne, ampak totalno nezanimanje. Tudi za to tradicijo, ne. Skrat, kad crkveni vrhovi pridejo zraven, kadar je pač tako obletnica, kot je bila ta Kregar, ampak, če neče Vuko je što povedal takrat, ne, ampak po mojem, če bi se zdaj pojavil Kregar, ne, ja, ne bi doživel nobenega priznanja, da tiko, da se ne bi gledali njega, kot njega čudaka in pač, ne. Tako da, to velja, tudi velja za nasprotni pojem, ne sem za pač tiste, ki imajo, kak mesto gledalima, ne, tako da tudi to. To je to, no. Tako da smo se zaprli vsa vrata. Vse kulture se dogaja na periferiji, ne? Naprimer, jaz gledam te lokalne televizije, ne? A jeste, to je en tuk tek, ne? To je res tista kultura, je bolj taka ljudska, pa etnološka, ne? Ampak vse dogaja se, oni imajo oddaje, ne? Sprejete, ne? Na nacionalni televiziji, evo, še v proslavah ni, da bi šel k reku, da te malo iritira, da te malo dvigne, ne? Da te malo, ne? Ne vem, kaj, zakaj, zakaj je to taka politika, ne? Vem, če ko pred nami ne povdarjajo, pa se trudijo, da bi le obstali te dehode, da hočejo vedno kulturo reducirati, ne. Če se te ne zanima, ali pa te prenočne ure, strezija nemam, ampak torej, da večem tak trend, ne. Ni. Marjan Pogačnik je rekel, da umira v spoznanju, ko smo nekulturen narod in tako naprej, ne. Ravno na podlagi takih izkušenj, ne. Ampak je delo do zadnjega z upanjem, ne. Da bo drugo za večnost dela. To bo si nekaj, če ne pa nekaj. Več delam, ne, če bi sem to zelam, ne. Seveda. Če kakšno drugo vprašanje bi klavš v ekspresionizmu, kaj? Vprašanje? Zdaj to. Ne, zdaj to. Kakšno odnos moš ti to pa ne vem, ne. Poznam to. A vse, ne? Ja, mislim. Mislim. Bona. Poznam, mislim, jaz sem spremljal, to mi je bilo zelo dragoceno, ne vem, ko sem mislim, 6-7 let je Milček delal ta magisterij o slovenskem ekspresionističnem slikarstvu in grafiki in mi je vse to zelo natančno kazal, tako da sem jaz to skoraj na pamet, prednja knjiga izšla poznal vsa ta dela, pa tako, ne? Tako da imam te stvari zelo, kako bi rekel, potem ponotranjene, ravno iz tega, ne? Tako da ravno ta vprašanja, kar sem jih v bistvu že vprašal, pa že takrat, ne? Pa vrsta, ne vem, tukaj še stvari, ki so tudi, ne vem, Milček je pisal tudi to, ne vem, predstavljamo poeziji, recimo, ali pa povezavah, poezija, literatura, ne, to je tudi ena taka krasna tema, ki mogoče ni bila, oziroma delno je bila omenjena, ampak nimamo Antonu Vodniku, recimo, ne, ki je tudi, recimo, en pesnik, tudi eden najboljših pesnikov slovenskih, ki je tudi mogoče premal nekak v zavesti ali pa... Jasno, kateri premal? To je Vodnik, vodnik ja, ne. No, Miklavža se nekaj čisto in kratjakco prepelo, ne? Aha, ne, ne, se zanima Miklavža, ne, pa sam stopil v sobo, ker bo seveda polno slik kipcov in je gledal nečesar, ni dotaknil jakec, ki pa nikdar ni imel otrok, pa ni vedel, da je Miklavža res zanima, ker pa bal, se je pa bal strahal, da bo kaj mu porušil, se dotaknil, pa se je čisto je zapal, pa mene vero ne rekel, da mi bo Miklavž še podivjal. Se spada, ja. To ni, ne. Krasno. No, sam ti si tudi neumetnostni zgodovinar, ne? Tako da,
kakšno je tvoje mnenje, kakšno je stanje slovenske umetnosti, mislim, likovne umetnosti na danes? Simo, prej, zdaj se ono vključil, ne, mislim si, on je kipar, ne? Kiparstvo je, se mi zdi, malo zapostavljeno, oziroma ga je predvsem malo. No, sigurno, oziroma se to je splošen problem, dejansko pogojen, pa se ne samo z umetnostnim sistemom kot takim, ki je eno, v Sloveniji stvar mogoče res bolj drastična potem, ker je pač majhen prostor in se potem izključujoče jemljajo neke stvari. Se pravi, je ena dost oska usmeritev lahko potem izrine druge, ne? Nekje v širšem prostoru bolj so obstajajo različne prakse, pa imajo svoje prostore. Ne? Tukaj pa vse, tukaj pa potem res, recimo, določena, ne vem, kaj pa vem, moderna galerija, recimo, ne, ali pa sum, recimo, je pač profilirana v neko smer, ki je, ampak potem, recimo, zmanjka prostora za neke drugače, ali pa je ta smer pogosto, vse to je en problem, najbolj na splošno v Sloveniji, da se pač, da se neka pozicija, da se zelo ne trpi teh različnih, bi rekel, pogledov, ne, da se če se nekaj profilira, se izključujoče, da tako rekoč drugo zanika njene te kulture, mogočega širšega dialoga, ja, se obstane in se potem to pozna, recimo tudi v umetnostnem sistemu, ki je pa v celoti danes majeno pač problematičnost, mogoče največja ravno v tem, že v sami definiciji umetnosti, ki se jo nekako identificira z umetnostnim sistemom in je potem na en tak zelo, kako bi rekel, brutalen način diktirano od tega ravno v bistvu, kar se tiče, ne vem, slikarstva, to mi je zanimivo, ne, kiparstva, čeprav seveda jaz bi drugač vendarle razmišljal, recimo, če bi, ne vem, bil kipar, ampak zanimiv kipar pač, pa je rekel, ne, češ, pač ne vem, jaz bi delal kip, ampak ga ne, ker pač nima možnosti. Skratka, zelo vpliva potem sam ta diktat neke sveda, zdaj, jaz bi ga vse najbrž delal v kleti, ne, ampak dejansko je postalo zelo, zelo vse diktirano z načinom, ko postanejo neki pogoji, ko se neka sredstva dobija in se potem na hiter naredi stvar, ne, skratka, vse je prek teh projektov zelo, zelo na en tak način in se potem pač zgublja ena druga dimenzija umetnosti. To je sicer en problem, ki se ga po mojem tudi ljudje v samem se ga zavedajo, samo je ena taka mogoče inercija za to, ne vem, nikoli pa ne vemo, mogoče ključne stvari čist zunaj nastajajo, skrite, to je vedno, ne, tudi pač tudi iz drugih časov, če vzamemo, ne vem, v Franciji, Van Gogov čas, ne vem, umetnostni sistem, glavne stvari, kaj so bile, ne vem, Cabanel, kaj sicer Lušan slikar, ampak tako, vendarle, zelo pogosto je, da stvari, ki so kasneje prepoznane kot glavne, nastanejo pa na obrobju ali pa zunaj. Skratka, ni razloga misliti, da današnji čas bi bil v tem drugačen, ne? Zdaj nekateri mogoče mislijo, da je, pa po mojem ne, ne? Po mojem... Nagradim, ko to ne bodo merilo. Se lahko, ja, seveda, ja. Nikoli ni bilo, ne, se to je vedno zanimivo, potem kako ravno ključne stvari pogosto izpadajo iz, ali pa tiste, ki so kasneje prepoznane kot ključne. Merilo za okus vsakokratnega časa, ne, koliko pa. Tako je, ne. So mi se zdi ključen ta pojem istovetnosti, umetnosti z umetniškim sistemom, ne. Ja. To se mi zdi bistveno, zaradi tega, ker to pomeni, da v bistvu če poistovetimo umetnost z umetniškim sistemom, je samoumevno, da sistem diktira tudi pogoje oziroma kanon, kaj je umetniško sprejeno in kaj ni. Ne? In skratka, obstaja cela vrsta stvari, za katere se sistem odloči, da niso umetniške in zato tega pač so izložene. Nikoli ni bil so več obravnavane kot estetska vrednost na sebi. Najbrž nikoli ni bil do te mere brutalno poistoveten, ja. Kot je danes. Ne? To je hud problem, ne, tako po mojem, tako zelo blokirajoč, ja. V bistvu ni, anatomnost umetnosti, ne, ja, ja. Danes, ne, to smo govorili zgodovini, kako se umetnost vzhodila, daleč od tega, zastopite, da je umetnost svobodna, je kje pa, ne, ni svobodnega, ne. Včas je del bogataš, pa je naročil, to so bili več ali manj kvalitetni obrtniki, več odložni. In tist bogataš, ki ima denar, ga nima za ston, ki je bil pameten, razgledan, da je bil bogat, je po celem svetu trgoval in ga okoli sral. Danes je pa to uradnik. In to je intelekt, je ali pa nekdo ima denar.
da se problem nekaj ni dialoga, ne, v bistvu prevladuje eno umje. Ne, en človek odloča vsem. Včasih je bila komisija, tako kot sem še prej omenil, so trije, kaj pa ne štirje, ne, in tudi z različnih področij. Zgodovina je bil veliko teoretik, je bil kakšen psiholog, kaj pa ne sociolog, antropolog. Ne, in so debatirali o stvarih, dan se pa o stvarih tudi ne piše, ne debatira, ne, da bi to se nekako poglobljen. Malo, ne, v bistvu, na primer, je en kurator, ne, ki ne piše, da avtor razstave. Veste, na meni pa ne niti tisti, ki so bili pač, ki so razstavljali te katastrofa. Mislim, Dinče je kakšen izbor, ja. Kot avtor antologije, ne, ja. Literatur, da pa avtor razstave smešno. To je tako, da se status potrdi, ne? Ampak avtor je gotov umetnik, ne? Nek privilegiran položaj malega boga, boga, ne? Ki ima orodje in pač, meni se to ne zdi korektno, ne? To ni humano, ne? Jaz mislim, da mora biti, ker če ima je pometno, zglih to, da odpira novo obzorje, da širi naše spoznanje, ne? Ne da pa da oži tale prostor razmišljanja, ne? Ne vem. No, jaz to pogrešam, ta dialog, ne, tudi med posameznimi strokami, ne, da se to nekako interdisciplinarno obravnava, ne, ne, da je to samo pogled z ene strani. Ne. Dobro, jaz bi zaključil vse, lahko to debato pa preselimo v sosednji prostor, ko imamo še nekaj vina, da pomožete. Ta tema je bolj probirana za pomožete. Vamos ver se ele está por aqui.